To. Lepo pozdravljeni, veliko nas je, vidim, da še več kot sediš, kar pravi na odlično udeležbo. Najprej, da kratko, lepo pozdravljeni vsi, da ste se odvali v bilu gospodarskega kroga. Danes bomo spregovorili na temo prihajajoče davčne reforme. Imamo odlične izkušene goste, s katerimi bomo imeli kasneje okroglo mizo. Za začetek, da ne bomo predolgi, pa bi povabil generalno direktorico GZS, gospod Vesno Nahtigal, da da kratek nagovor. Spoštovani predstavniki gospodarstva, cenjeni predstavniki državnih institucij, organov, drugih ustanov, drage kolegice in kolegi. V imenu gospodarskega kroga, ki predstavlja 15 gospodarskih in kmetijskih združenj in organizacij, vas prav lepo pozdravljam na današnjem posvetu, ki smo ga tokrat posvetili davčni politiki oziroma bolje rečeno, da prihajajoči davčni reformi. Tega področja se je namreč vlada najprej lotila z dodatnimi obremenitvami pri dohodnini oziroma razveljavitvijo določenih razbremenitev. In takrat tudi obljubila celovito davčno reformo. To je bilo pred več kot enim letom. Predsednik vlade je sicer na našem vrhu gospodarstva za letošnje leto napovedal več srečevanj z gospodarstvenikov in kot prvo temo tudi napovedal predstavitev davčne reforme. V želji, da bi k tej razpravi pristopili konstruktivno, z argumenti in podatki, smo tudi danes organizirali tale posvet. Vendar, ko se pogovarjamo o davčni reformi, se hkrati pogovarjamo o konkurenčnem, predvidljivem poslovnem okolju za gospodarstvo. Dvakrat na sprememba zakona o dohodnini v istem letu zagotovo ni primer stabilnega in predvidljivega poslovnega okolja, ki mu je vlada v lanskem letu dodala nove in nove obremenitve, dodatne obveznosti iz naslova zakona o delovnih razmerjih, preoblikovanja prostovoljnih zdravstvenih prispevkov v obvezne, višji stroški dela pri upravljanju čezmejnega storitev, uvedba novih dajatev za kritje dolgotrajne oskrbe, podaljšanje kritja bolniških odsotnosti na račun delodajalcev, povečanje davka od dobička pravnih oseb in še bi lahko naštevali, kakor tudi dodatno, nepomembno, nepotrebno administrativno breme kot primer evidence delovnega časa. Na drugi strani pa vlada z nobenim ukrepom, razen pri blaženju energetske krize, ni zmanjšala bremen za gospodarstvo, ki ga posebej še pestijo. Visoka inflacija, padanje proizvodnje in pa naročil, ohlajanje na izvoznih trgih, upadanje prihodkov storitvenih dejavnosti, še vedno nekonkurenčna cena električne energije in tudi rast stroškov plač. Celo nekatere napovedi kažejo vlade, da se v bodoče obetajo še dodatne obremenitve, na primer dvig trošarin za nekatere izdelke ter uvedba novega davka na pijače. Iz tega lahko sklepamo, da vlada nima širše slike, nima jasne strategije, težave javnih financ pa rešuje s parcialnimi ukrepi, ki niso dovolj premišljeni. Efektivna obdavčitev v Sloveniji podjetij kaže, da po efektivni stopnji obdavčitve z davkom od dohodka pravnih oseb vse bolj obremenjeno kot v 4 primerljivih srednjeevropskih državah. To vidite zdaj tudi na ekranu. Z dvigom dodatne 3 odstotne točke pa bo postalo še bolj nekonkurenčno. Po deležu pobranih socialnih prispevkov v BDP smo v Sloveniji na 3. mestu med 27 državami EU. Ključen razlog za odstopanje je visoka efektivna obdavčitev dela s pokojninskimi prispevki in odsotnost razvojne kapice. Ta slajd pa najbolje ponazori primerjava pri slovenski povprečni bruto plači 2200 evrov v 7 srednjeevropskih državah,
V teh državah je mesečni prejemek zaposlenega v povprečju za 145 evrov višji. Če pa dvignemo višino plače na 4000 evrov bruto, pa je razlika celo v povprečju za 290 evrov. Na lestvici konkurenčnosti držav je Slovenija na 42. mestu med okoli 60 državami in zaostaja za večinimi evropskimi državami, kot tudi za manjšimi skandinavskimi in baltskimi. Ti podatki dokazujejo, da Slovenija ni privlačna za greenfield neposredne tuje investicije in bo z uveljavljanjem teh sprememb še manj, kar predstavlja kar velik zalogaj in srednjeročni izziv za naše gospodarstvo. Davčni sistem mora biti pregleden, enostaven, razumljiv in predvidljiv za ljudi in poslovne subjekte, ter ga ne moremo prepogosto spreminjati. Cilj davčne reforme bi moral biti razbremenitev slovenskega gospodarstva in ustvarjanje pogojev za njegovo večjo konkurenčnost na svetovnih trgih. Ugodna davčna politika namreč spodbuja tuje investicije in gospodarsko rast. In to je najboljši način za vzdržne javne finance na dolgi rok. Hvala. Hvala za nagovor. Zdaj bi pa povabil dr. Petra Vosnerja iz Umarja, da nam naredi krajše uvodno predavanje. Mislim, Peter, da boste celo neke pozitivne številke pri produktivnosti predstavili, če se ne motimo. Izvolite. Hvala lepa. Hvala lepa za vabilo vsem. Res je bil privilegij v takem izbranem krogu. Zdaj, glede na to, da imamo potem sledi okrogla miza v zvezdniški sestavi, ki bo se podrobneje in poglobila v vprašanje, kaj meni, da bi bilo treba narediti za davki, se bom jaz bolj osredotočil na vprašanje konteksta, v katerem se bo to dogajalo, torej vprašanju, zakaj je ta trenutek za Slovenijo pomemben, kje se nahajamo in kaj to potem na koncu pomeni z vidika davkov. Naslanil se bom seveda na to, na ključni, enega izmed ključnih dokumentov, ki smo ga prejšnji mesec objavili na Uradu za makroekonomske analize in razvoj, to je poročilo o produktivnosti. Njegova ključna motivacija, če tako rečem, je, kako priditi na vrh tega našega dragega Triglava, kako priditi do blaginje in teza, ki jo bom pri tem zagovarjal, je, da moramo poskrbeti za celoten paket, za celoten svežen ukrepov, ki nas pelja do vrha, in da torej ukvarjanje z davki, ki so del poslovnega okolja, ki je seveda ključno, da je to šele predpogoj za to, da pridemo tja, kamor si želimo, da si dosežemo standard, kot si ga zaslužimo. Zdaj, jaz imam seveda omejen čas, zato se bomo osredotočili na par ključnih vidikov. Že Žiga pa je rekel v uvodu, da bom pokazal tudi neki pozitivnih strani. Namreč, ko smo pripravljali poročilo o produktivnosti, smo nekako implicitno, ko smo si postavljali strukturo, pričakovali, da se v zadnjem obdobju, v zadnjem letu dveh, pravzaprav nikaj dosti spremenilo. Pa temu podatki ne pritrjujejo. Strukturno se je Slovenija premaknila in imamo nekaj razlogov, zaradi katerih smo lahko morda bolj optimistični, kot bi sicer bili. Tukaj imate nekaj ključnih vidikov, ki jih lahko tudi potem najdete podrobno razdelane v samem poročilu. Jaz bi pokomentiral mogoče sam ene par. Najprej bi rekel, to smo že lansko leto ugotavljali, ne? Torej ne gre samo za to, da je finančna kondicija gospodarstva ugodna, sicer se je na nekaterih segmentih mečkan poslabšala, vendar tudi kazalniki, ki ugotavljajo odpornost različnih držav, se znotraj Evropske unije Slovenija uvršča na razmeroma visoko deveto mesto. Eden izmed razlogov, zakaj se uvršča na relativno visoko deveto mesto, je, da imamo tudi visoko stopno socialne kohezije. To v uvodu omenjam zato, ker imajo seveda davki na to neposreden vpliv in bom potem tudi pokazal drugo plat tega kazalca. Torej, finančno stanje gospodarstva je ugodno. Če pogledamo dolgoročne trende, kje se Slovenija pozicionira znotraj globalnih verig vrednosti, so te trendi pozitivni. Slovenija je vedno bolj integrirana v mreže tujih gospodarstv, se pravi, naš izvoz je vedno močneje vključen v izvoz drugih držav in tudi delež domače dodane vrednosti v našem izvozu se
povečuje. Povečuje se kompleksnost, kaj proizvajamo. Primerjalno, glede na naše konkurenčne države, smo bolj intenzivni iz vidika funkcij, ki so pomembne, se pravi predvsem v smislu raziskav in razvoja, naprimer. In tudi, naprimer, po deležu izvoza srednje in visoko tehnološko intenzivnih proizvodov Slovenija dosega izjemno peto mesto v EU-ju. Bolj kratkoročno gledano, tisto, kar nas je morda na Umarju še dodatno presenetilo, je pa, da ne samo, da so se v zadnjem obdobju pospešile investicije na splošno, pospešile so se tudi nekatere investicije, kjer morda tega niti nismo tako pričakovali, oziroma kjer smo bili še lansko leto izrazito kritični, naprimer, ko gre za vlaganje podjetij v trajnost, se je z letom 2022 zgodil velik skok naprej, imamo enega izmed najvišjih tudi načrtov za naprej, oziroma imaste, me veseli, da imamo veliko podjetij danes tudi tukaj, ampak tudi recimo pri vlaganjih, ko gre za te mehkejše dejavnike, naprimer na področju trženja, se očitno nekaj, pač Slovenija praktično začenja loviti in na katerih segmentih celo prehitevati vodilne inovatorke. Tista stvar, ki bo pa še posebej izpostavil, je pa velik napredek, ki ga je Slovenija v zadnjem obdobju, od leta 2010 naprej, naredila z vidike strukture izobrazbe zaposlenih. Slovenija je namreč po tem kazalniku skoraj že uspela uloviti delež visoko izobraženih med zaposlenimi, ki ga imajo vodilne inovatorke. In to se na primer odraža tudi, da imamo enega osmi najvišji delež zaposlenih v dejavnosti, ki temeljijo na znanju. Hočem reči, struktura, kje se nahajamo v tem trenutku, je vse prej kot slaba. To je dobra popotnica in to je nekaj, kar si moramo pač, tudi nekako v vodu si priznati, če hočete. Zdaj, zakaj je to seveda pomembno? Pomembno je, zdaj vem pa tukaj že tudi malo na ta, kako se to potem odraža. V poročilu produktivnosti boste našli ekonometrično analizo, kako višja stopnja izobrazbe vam vpliva na višjo stopnjo rasti produktivnosti. Višja stopnja rasti produktivnosti, in to je pa zdaj ključ, to pa je nekaj, kar bom pa danes še parkrat vrnil. Pospešena rast produktivnosti pa ni sama sebi namen, pač pa empirično za druge države in tudi za Slovenijo pomeni hitrejšo rast zaposlenosti, kar danes ni več tak problem sploh, pomeni pa predvsem višjo rast plač. In to smo pa dve leti nazaj pokazali. Najhitreje rastoča podjetja po produktivnosti v Sloveniji imajo za 23% više plače od ostalih podjetij in predvsem te plače povečujejo še enkrat hitreje od vseh ostalih. In to je to je ta sveti gral, ki si ga želimo, se pravi, pospešena rast, večja materialna blaginja, ki se odraža tudi v večjih plačah, ki pomeni potem, da lahko ohranjamo to svojo kvaliteto. Kaj zdaj hočemo, kar smo pravzaprav na osnovi te analize, ni problem v tem, da smer, v kateri gremo, da je ta napačna. Smer, v kateri gremo, menimo, da je prava. V čem je potem problem? Problem je v tem, da gremo v tej smeri prepočasi, premalo odločno. Zdaj, a gre to, ne gre skupi, zdaj bom pokazal, zakaj gre skupi. Gre skupi zato, ker je na makro ravni, kljub temu se pravi, mi smo v zadnjem obdobju šli strukturno v pravi smeri, vendar je ta napredek prepočasen in to se odraža na makro ravni. In tisto, zakaj je poročilo produktivnosti oziroma zakaj je produktivnost tako pomembna? Zaradi tega, ker če pogledate, če hočemo mi ohranjati visok materialni standard, se pravi, da imamo bruto domači proizvod na prebivalca visok, potem lahko več delamo, kar vidite, da tisti, ki so zelo bogati, ne, delajo celo manj od nas, lahko nas teoretično več dela, vendar kot vidite, tle smo na enaki ravni kot inovacijske voditeljice. Se pravi, edini način, kjer imamo resen prostor, da izboljšamo svoj standard, je skozi rast produktivnosti in kot boste videli, skozi celotno poročilo in danes bom zagovarjal tezo, da tisto, kar moramo narediti, je preskočiti v logiki, razmišljanju in predvsem dejanjih, da bomo ulovili vodilne inovatorke. Če hočemo to narediti, je pa treba razmisliti, kaj je z vidika naših možnosti treba narediti danes, zato da bomo imeli jutri ne dva, se pravi, da ne bomo dali iz enega žepa v drug, ampak da bomo tisto, kar imamo na razpolago, investirali na način, da bomo imeli jutri tri. In to številko tri bi rad posebej poudaril, ta številka tri ne pomeni samo denar. Ta številka tri pomeni delujoč zdravstveni sistem. Ta številka tri pomeni izobraževalni sistem, ki je kvaliteten.
Ker brez tega, da bomo mi iz ena plus ena jutri ustvarili tri, lahko vse te stvari, ki so nam tako pomembne, pozabimo. Ker se enačbe v vidu demografije enostavno ne bodo zaprle. Že danes se težko zapirajo, vsako leto se teže zapirajo in če ne bomo danes sprejeli odločitev, ki nam bodo jutri ustvarile tri, se bodo te enačbe še bistveno manj zaprle, ne glede na to, bodo vlade takšne ali drugačne. Okay? Zdaj pa vas popeljem skozi zgodbo, kaj na podlagi empirične analize menimo, da bi bilo treba narediti. Prvič, treba je v bolj ambiciozno nasloviti predvsem strukturne izzive, s katerimi se soočamo. To se nanaša še posebej na, ali pa, ne, to se po eni strani nanaša tudi na naše tradicionalne paradne konje, če želite. Lansko, v letu 2022, samo da omenam sproti, je produktivnost v industriji padla. Ne, se pravi, v letu 2022 se je ravno obrnilo. Tisti, ki so prej najhitreje rasli po produktivnosti, so v letu 2022 šli dol, tisti, ki so pa prej zaostajali, so šli pa gor. Tako da se nekaj dogaja. Naprimer, energetsko intenzivna industrija je bila omenjena, ne, rastoči pač stroški, tukaj je objektiven problem, tukaj bo treba nekaj narediti. Empirija iz drugih držav kaže, ne, edini odgovor, ki je možen, je, so pospešene investicije, sicer pač ni pričakovati, da se bo prišlo do iz tega izšlo kot zmagovalec. Ali je energetsko intenzivna industrija edina, ki ima problem? Ne. Če pogledate tržne deleže, naprimer, ne, tudi avtomobilska industrija, veste, ne, če berete, kaj se dogaja v Evropi, ne, je pod udarom. Električni stroji in naprave, to so tržni deleži, ki so bili še do sredine lanskega leta, kjer so imele trende navzdol. Iz tega še ne sledi nobena panika, to je lahko tudi ciklični učink. Samo opozarjamo na vidik, da je treba za vidika tistih kart, ki smo na njih stavili, jih je treba pač narediti preskok. Del te zgodbe je tudi, da je treba narediti spet, rekel, trge bolj učinkovite. En izmed načinov, kako vam bo produktivnost čim hitrejš rasla, je, da vam seveda neučinkovita, neproduktivna podjetja iz trga izpadajo in da grejo zaposleni v bolj produktivna podjetja. Ta učinek čiščenja se je bistveno zmanjšal. Zakaj se je bistveno zmanjšal? Zaradi zelo močne intervencije države, ki je bila iz objektivnih okoliščin sicer potrebna, vendar se moramo zavedati, da smo v situaciji, ko je ta učinek čiščenja in tega, rekel, naravnega pospeševanja produktivnosti postal bistveno šibkejši, kar je, to bom zagovarjal kasneje, v danih okoliščinah polne zaposlenosti še posebej problematično. Se pravi, nasloviti strukturne izzive po eni strani, po drugi strani pa predvsem, in to bi rad posebej poudaril, izkoristiti priložnosti, ki jih imamo. To je delno se nanaša na neizkoriščene sektorske priložnosti, to je v smislu, če pogledamo recimo strukturo izvoza na strani storitev, potem vidite, da smo predvsem močni, ko gre za tradicionalne storitve, transport, potovanja ali gradbene storitve. Za te mehkejše, ne, bogatejše poslovne storitve, računalniške informacijske storitve in tako naprej, tukaj pa za primerljivimi in vodilnimi državami znatno zaostajamo. Trendi so sicer pozitivni, da se razumemo, recimo informacijsko-komunikacijski sektor se pospešeno raste, vendar je tukaj pač priložnosti še veliko. Vendar veliko bolj pomembno, kot kaj se bo zgodilo v nadgradni naše sektorske strukture, je ključno, da pospešimo rast produktivnosti znotraj posameznih sektorjev, se pravi ta tako imenovana znotraj sektorska rast. Zakaj? Zaradi tega, ker ključ so seveda niso, ne, nimate danes v modernih gospodarstvih, nimate uspešnih in neuspešnih sektorjev, pač pa imate uspešna in neuspešna podjetja. V vseh sektorjih boste najdeli v svetu in pri nas pač uspešna podjetja, ki imajo visoko produktivnost in ki visoko rastejo. In če hočemo to dosežiti, potem je treba seveda staviti na ključne dejavnike produktivnosti, ki niso samo to, da bomo kupovali stroje, ampak je treba pač komplementarno delovati in investirati v neoprijemljivi, v znanje, raziskave in razvoj in tako naprej. Se bom na to še vrnil. In to, zdaj pa, ne, zakaj pa sedaj tako ključen trenutek? Sedaj zato tako ključen trenutek, zaradi tega, ker se, ne, to sicer že zdaj tretje leto govorim, ne, ker se na novo delijo karte iz različnih razlogov, ampak letos, ne, je prišla še ta srečno-nesrečna generativna umetna inteligenca. Za mene, jaz jo vidim predvsem pozitivno, moram reči, ampak v Sloveniji, če berem članke, predvsem govorimo o tem, kakšna so tveganja. Ne pravim, da je treba se pogovarjati o tveganjih, gotov,
In res je, da in tudi če pogledate pač zadnjo analizo od OECD-ja, Slovenija je ena izmed potencialno bolj izpostavljenih držav, ko gre za potencialno negativen vpliv na z vidika avtomatizacije delovnih mest. Pri čemer samo dodam, ne, bolj ste napredni, bolj imate napredno gospodarstvo, manjše je to tveganje. Ampak tisto, kar mogoče pri nas malo pogrešam, je ta stran priložnosti. Zaradi tega, ker te negativni vidiki nam bodo sledili v vsakem primeru. Pozitivni nam bodo pa sledili samo, če bomo en izmed najhitrejših in najbolj ambicioznih vstopili v to zgodbo. To ne govori samo projekcije in študije za naprej, temu pritrjujejo tudi študije empirične za nazaj. Kdaj umetna inteligenca in druge nove tehnologije najbolj učinkovite delujejo? Takrat, kadar se tega lotevate celovito, takrat, ko jih uvajate komplementarno, ne, vključno za vlaganjem v znanje. In to je nekaj, kar bi rad posebej poudaril, ne, če se zdaj spomnite tiste slike, kako pridete gor na Triglav, v tem je ključ zgodbe, ki jo moramo tudi upoštevati z vidika tega, kaj bomo delali za davki. Torej, če hočemo izkoristiti, ne, se pravi, ključno sporočilo te tehnološke revolucije, če hočete, je, da je treba delovati in ukrepati zdaj. Ne jutri, ne da bomo najprej naredili ne vem kaj, ali pa zgradili si ne vem kaj, pa bomo pol. Zdaj. In če hočemo to narediti zdaj, to zahteva pospešeno in celovito poslovno preobrazbo. In pri tej preobrazbi, kot rečeno, sploh nismo slabi, kar se tiče inovacijske aktivnosti, je skladno za zadnjo anketo se delež inovacijsko aktivnih podjetij precej povečal, smo nad poprečjem Evropske unije, čeprav to s popreči, ne, kot rečeno, me ne navdušuje, vendar, tudi če pogledate mal bolj podrobno, velika podjetja, recimo po deležu inovacijsko aktivnih velikih podjetij, smo tretji v EU-ju. Kje nam začne drset nam bolj gremo proti, bolj se manjša velikost podjetja, slabši smo. Ne? Gremo iz tretjega na deseto, pri mehkih podjetjih na 16. mesto in približno enako sliko imate, če pogledate digitalno intenzivnost podjetij. Se pravi, ena je, da je ta inovacijski proces treba razširiti, drugo je, da ga je treba razširiti po vsebini. Zaradi tega, ker kje smo najboljši? Najboljši smo pri produktnih inovacijah, tist, kjer smo navajeni, ne? Delati nove proizvode, to nam gre. Tam, kjer smo manj doma, je, ko gre za procesne inovacije, kako to ne, prodati, kljub temu, da se tudi tukaj nekaj dogaja. Ne, se pravi, to inovacijski proces, njegovo razumevanje, njegov pristop do njega je treba razširiti in predvsem poglobiti. Tale podatek mi je še posebej všeč. Ne? Lani smo govorili o plitki modernizaciji. Ne, in če pogledate po deležu podjetij, ki so razvila nove produkte, ki so nove za trg, ne nove za podjetje, ampak novi produkti, ki so novi za trg, po deležu takšnih podjetij, Slovenija na tretje mesto v Evropski uniji. Po deležu prometa, ki so ga ta podjetja ustvarila iz naslova teh produktov, ki so novi za trg, 18. Se pravi, ta proces, ambicioznost, prebojnost, ne? Zato si je treba tudi več upati, zato si je treba, če si hočeš pa več upati, moraš pa več tvegati. To pa meni, da se moramo tudi zmeniti, da je to za nas nekaj, kar je sprejemljivo. In zaradi tega je eno izmed ključnih sporočil, da je treba, torej kot rečeno, v to pametno in zeleno preobrazbo bolj odločno, hitreje, bolj v vidu tega, da usmerjeno v prihodnost, v smislu predvsem tega, da se danes delujemo tako, da bomo jutri ustvarili tri, da si bomo lahko financirali, tako naprej, tudi če to pomeni, da se danes čemu odpovemo. In ta logika mora jeti seveda v smeri inovacijskih voditeljic, ne? Ker če bi mi na tradicionalen način delali poročila, potem bi rekli, ja, Slovenija lepo napreduje, vse smo od leta 2020 prepolovili zaostanek za Evropsko unijo, kar bi se slišalo zelo fajn, vendar v resnici, kar moramo mi zasledovati, je to, da ulovimo inovacijske voditeljice in tale razlika do inovacijskih voditeljic, kot vidite, se nikaj dosti spremenila. In zdaj, če pravim, da je treba iz ena plus ena narediti tri, kaj to pomeni, potem je treba seveda razumeti, zakaj smo tam, kjer smo in zakaj ne gremo hitreje. In zdaj samo par, seveda, pač ne moram imeti podrobno, samo tri ocvirke. Prvi, kar se tiče inovacijske aktivnosti, kot rečeno, je dinamika zelo pozitivna in tudi v segmentih, kjer smo sami zelo kritični do sebe, v resnici sploh nismo slabi. Recimo, ko gre za sodelovanje med znanostjo in gospodarstvom, na primer. Mi znamo sodelovati, to je naša konkurenčna prednost. Smo visoko nad povprečjem Evropske unije in celo izboljšujemo hitreje od Evropske unije. Ampak to ni naš cilj. Naš cilj mora biti, da bomo ustvarili okolje, ki bo vrhunsko v smislu tega, kar imajo inovacijske voditeljice. Tudi, na primer, v smislu podpornih sistemov, torej ekosistemov. Če sem tukaj na relativno dobri strani, da imamo zelo dobro izhodišče, kje imamo torej zelo slabo izhodišče? Slabo izhodišče imamo pri investicijah.
ne investiramo v ključne dejavnike. Enostavno ne. So se trendi obrnili, vendar, ne, ko se pogovarjamo, pa se, to je pa zdaj, od proračuna in tako naprej, nekatere stvari imajo pač bolj in neposredno učink na to vrstno transformacijo. In še zadnja stvar, o kateri bom potem nadaljeval, so človeški viri. Človeški viri ostajajo slovenska primerjalna prednost, ne, in tukaj ta razkorak do inovacijskih voditeljic je še najmanjši. Vendar, na primer, ko gre za usposobljenost, še posebej torej za strokovnjake na področju IKT-ja in digitalizacijo, na primer, na tem področju smo precej odzadi. Zdaj pa, kar se tiče kadrov, mi dovolite en slajd in potem še zaključim, kar se tiče davke in ukrepov. Ta zgodba s kadri namreč se mi zdi zelo pomembna za tem tudi za razpravo kasneje. Od leta v zadnjem obdobju, ne tam nekje od leta 2016 naprej, je Slovenija soočena z močnim pomankanjem kadrov. Kar ni nič Sloveniji specifičnega, popolnoma enako se dogaja v drugih državah, v Višegradu recimo imajo celo večje težave s tem kot v Sloveniji. Kaj nam to pove? To nam pove, da verjetno v ozadju ni cikličen razlog. Ni to zdaj, da smo pač samo pregreti, ker nismo. Razlog, da ni kadra, je demografski. Od leta 2012 je namreč v Sloveniji se zmanjšalo število delovno sposobnega prebivalstva, torej prebivalstva, ki je med starostjo med 20 in 64 let, se je zmanjšalo za 67 tisoč. Če na to aplicirate stopno delovne aktivnosti, to pomeni na leto 5 tisoč ljudi dela v Sloveniji manj, vsak let. 5 tisoč na leto, to je ena Rogaška Slatina na leto. Gre s trga dol. Do leta 2000, glede na leto 2022, se bo ta številka manjša za 43 tisoč do leta 2030, do leta 2050 bo ta številka manjša za 162 tisoč. Kar pomeni, da bomo mogli naš standard, ne samo naš obstoječ standard, ampak tisti, ki bi ga radi imeli, se pravi še višji standard, ustvarjati za veliko manj ljudmi. Ne? Se pravi, ona trojka, še enkrat grem k njej. Ali lahko to rešimo z tem, da se odpremo in imigracijo? Ne. Tudi po najbolj optimističnem scenariju, to so projekcije Evropske komisije, do leta 2100, tudi če se po najbolj, ne, torej najbolj odpremo, bodo te številke, bodo šle precej manj in to je pomembno, ne, to bom potem tudi podaril, vendar te številke bodo šle v vsakem primeru navzdol. Zaradi tega je ena izmed pomembnih sporočil poročila, da je torej pomankanje delovne sile nova stalnica. Zdaj to bo večina hiter prikimala, pa bi zato rad se sam za moment na tej točki ustavil, ker se mi zdi, da se ne zavedamo globine, kaj to pomeni. V situaciji namreč v naših glavah, kako rečem intuitivno, kako funkcioniramo, je namreč bilo včasih tako, da je bilo karkoli bolje kot nič. Ker če imate brezposelne, je najhujš, da vam tam sedi pa nič ne dela in tudi, če bo naredil 15 tisoč evrov dodane vrednosti, je to ok, ker je 15 tisoč več kot nič. Ko ste pa v situaciji, ko vsi delajo, ki so sposobni delati, je pa ko ustvarja 15 tisoč, pomeni, da je lahko, če bi alternativno lahko ustvaril 45 tisoč, pomeni, da trikratno podcenjujete njegov potencialni prispevek. In to je čist druga logika, o kateri, čist drug svet, o katerem moramo začeti razmišljati, da je treba iz vsakega, ne samo, da je treba vsakega aktivirati, ampak je treba iz vsakega ustvariti maksimalno, kar je njegov potencial. Od leta 2016 sem rekel, da je Slovenija bila soočena z, ne, takrat se je nekako zlomilo, ne, takrat so podjetja začela poročati o velikem primankljaju kadrov, kaj smo naredili, odprli smo meje. Vse v redu. Trenutno v Sloveniji dela, to je bil podatek za leto 2022, je bilo 133 tisoč, zdaj imam da že 135 tisoč skor. Kaj smo naredili, se pravi struktura izobrazbe tistih, ki smo tukaj, se je povečevala v redu in smo pač predvsem poskušali pridobiti in smo tudi jih ljudi v sektorjih, kot so gradbeništvo in tako naprej. Se pravi predvsem nekvalificirano delovno silo. Če pogledamo strukturo, koga smo uspeli pritegniti, potem vidite, da je v Sloveniji 16,4 odstotka tistih tujih državljanov, ki imajo terciarno izobrazbo, v inovacijskih voditeljicah je pa takšnih 43 odstotkov. 16
43. In to smo na Umarju izračunali, kaj to pomeni. V prihodnje, v odvisnosti od tega, koga bo Slovenija uspela pritegniti v to državo. Če bi namreč Slovenija uspela, se pravi, po projekciji te, osnovni projekciji pričakovanih neto pritokov iz tujine, po te številki, je ta spodnji scenarij, to je zdaj vpliv na bruto domači proizvod na prebivalca, če ohranimo tako izobrazbeno strukturo, kot jo imamo zdaj, nam bo to povečalo bruto domači proizvod na prebivalca za 1,3. Če pa bomo izboljšali, če bomo pa uspeli pritegniti tudi tiste, ki so visoko izobraženi, se pravi, sam da podarim, ni problem v tem, da mi pritegnemo nekvalificirano delovno silo. Hvala Bogu, se jo rabimo, ni v tem problem. Problem je v tem, da tistih, ki so izobraženi, ne uspemo. In to je eno izmed logik, ki se pa zdaj, mislim, da je neka popotnica tudi za potem okroglo mizo. Slovenija namreč more v danih okoliščinah seveda poskrbeti za to, da bo atraktivna tudi za tiste, ki so ne samo visoko izobraženi, ampak nasploh za visoko produktivne aktivnosti. Zdaj sem pač ne, tako iz odzadi nekako traseral pot v smislu razprave, ki bo sledila, ne, ker seveda davki neposredno vplivajo na to, koliko si ali nisi atraktiven. Zato mi dovolite, da najprej poudarim pač to, kar je tudi v poročilu zelo jasno izpostavljeno, namreč, ko govorimo o davkih, ko govorimo o davčni reformi, ne govorimo o nižanju davkov, vsaj na Umarju, ne. Govorimo o davčnem prestrukturiranju. Slovenija namreč po obsegu pobranih davkov in prispevkov ne odstopa, nasprotno, kot vidite, smo pravzaprav relativno nizko glede na povprečje EU-ja. Tako da problem ni v tem in tudi, ne, slovenski model ni problematičen sam po sebi. Tudi vodilne inovatorke imajo visoke davke. Problem je v komplementarnosti, kaj iz tega smo sposobni ustvariti, do kakšne mere se to potem prelije v produktivnost. Kaj pa je, po našem mnenju, vendarle treba biti pozoren, ne, se pravi, kar je, ne smemo narediti je, da ne, takole, vzamemo eno takole tabelce in pol na hiter, ne, rečemo, aha, tam smo gor, tam smo dol, zdaj pa tole predstavili. Davki so zelo kompleksno vprašanje, ne, in tudi zelo težko je poloviti vse te detajle, ne, če gledaš samo plačo, pa potem prispevke, pa kaj je treba, pa malce in tako naprej. Tako da jaz se podrobneje bom pustil to potem ekspertom, ki sledijo. Kar bom rekel je, in to je tudi v poročilu predstavljeno, davčni primež, če pogledamo samsko osebo se poprečno plačo in brez otrok, je Slovenija pač kar znatno nad povprečjem. In tudi tle vidite, da je stanje med vodilnimi inovatorkami zelo različno. Se pravi, na levi od nas boste najdeli države, kot so naprimer Belgija, ki je vodilna inovatorka, pa Finska, medtem ko sta naprimer Danska in Nizozemska daleč spodaj. Kar je sigurno, kar je gotovo res, da je, in to je tudi izhaja iz priporočil organizacij, kot so IMF, OECD in tudi Evropska komisija, bolj, ko boste šli z plačo gor, ne, relativno in še posebej absolutno, ne, to pa zdaj, ko sem prej govoril o kadrih, ne, kaj se je v zadnjem obdobju spremenil, ne, že dolgo časa je mobilen kapital, delo vedno bolj, ampak kar se je v zadnjem času spremenil, predvsem od COVID-a naprej, je, da delo ni nujno, da je fizično mobilno, ampak je lahko virtualno mobilno. Ne, vi imate on človeka tukaj pa dela za Ameriko. In to je treba, ne, zato ta atraktivnost tako pomembna. In kje tukaj Slovenija v bistvu najbolj baše, ne, če pogledamo, ne, recimo po različnih stopnjah davčnega primeža, potem nižji, ko so dohodki, ne, celo pridemo v situacijo, ko so naši davki nižji od povprečja OECD-ja, bolj, ko greste na vzgor, seveda bolj ta obremenitev raste, raste pa predvsem pač zaradi teh prispevkov za socialno varnost. Kar bi samo en ocvirk bi tle še dodal, ne, teh zavezencev, ko gre za dohodnino, ki so v najvišjem razredu, je bilo leta 2022 5158. In sam ena stvar bi rad pač, ne, prej sem na prejšnjem slajdu, to imamo tudi napisano, ne, vsak posameznik šteje. Ne, ta logika, da mi moramo ustvariti okolje, da bomo pač šli naprej in to zahteva pač, da ustvarimo okolje, ki bo prijazno do visoko produktivnih, ne samo zaposlenih, ampak nasplošno do visoko produktivnih aktivnosti. Mislim seveda tukaj tudi na ostale, pač recimo davčne olajšave za raziskave in razvoj. In zdaj samo še zaključam. Priporočil, imate v poročilu produktivnosti 22.
Kar bi jaz dodal tle je, da pač menim, da strateških prioritet Slovenija nima dovolj jasno postavljenih, da ne stavimo dovolj jasno na ključne prioritete, pri tem pa morda tudi pozabljamo, da pri teh ukrepih ne gre za, ne, da izberem ne, 1.7. pa 24. Zaradi tega, ker če hočeš uspešno narediti to transformacijo, potem je treba pač narediti svežen ukrepov. Naprimer, ne, ko gre za ugodnejše okolje za visoko produktivne aktivnosti in zaposlene, kot rečeno, treba je spodbuditi to, da bodo tudi nekatera podjetja, če hočete, ugašala, zato da bodo prehajali zaposleni in kapital k bolj produktivnim. Ne, ko gre za davčno prestrukturiranje, ne gre samo za to, da ustvarimo, ne, tole, ta, da naslovimo ta problem s prispevki, ampak je treba hkrati izboljšati kvaliteto javnih storitev, ker je to, ne, kot smo videli, ne, vodilne inovatorke imajo visoke davčne obremenitve, ampak na drugi strani izredno učinkovite javne sisteme in učinkovito delovanje države in večji poudarek, na primer, ne, tudi v osredotočenje na zdrava jedra, na ključne prioritetne ekonomske domene. In ta, ne, drug vidik, jaz se ne bom zdaj čez vse sprehodil, ne, če nas je premalo, ne, potem ni druge, kot da, jaz kar rad govorim o brutalni pospešitvi avtomatizacije, ne, ta poglobitev teh procesov, avtomatizirati vse, kar lahko, zato, da si sprostimo kapacitete, ne samo zato, da bodo druga podjetja lahko funkcionirala, ampak zato, da bomo tudi imeli ljudi, če hočete, zato, da bodo recimo sistemi socialne zaščite lahko še naprej delovali. Če hočemo to narediti, moramo pa spet investirati, ne, če hočemo na primer pospešiti avtomatizacijo, pa spet treba pač pospešiti investicije in tudi ustvariti okolje, ki bo tako transformacijo omogočalo. Na primer, ne, ko gre za podjetniški sektor, spodbujanje sodelovanja in poslovnega povezovanja, kjer kot rečeno nismo slabi, vendar tukaj imamo še priložnost, da poletimo naprej. S tem bi jaz zaključil in se predal besedo naprej govornikom. Hvala lepa. Hvala Petru za nekaj zelo jasnih zaključkov oziroma ocvirkov. Bi pa kar nadaljevali z našo okroglo mizo, tako da bi povabil moje sogovorce, da se mi pridružijo. Dr. Tjaša Redek z Ekonomske fakultete v Ljubljani, dr. Mojmir Mrak, prav tako z Ekonomske fakultete, dr. Matej Avbel z Ekonomske pravne fakultete, dr. Davorin Kračun, predsednik Fiskalnega sveta in magister Ivan Simič, Simič in partner. Takole, kot je že gospa Nachtigal v uvodu izpostavila, smo nekako prva misel, ki mi je prišla, kako bi začel današnjo razpravo, sem se spomnil novo leto, novi davki, nove obremenitve, ker če smo leto 2023 začeli z novelo zakona o dohodnini, ki je praktično znižala neto plače za vse zaposlene v Sloveniji z ustavitvijo dviga splošne olajšave, smo tudi leto 2024 začeli z novimi obremenitvami, z novim obveznim prispevkom za zdravstvo, z dvigom davka na dohodke pravnih oseb in z davkom na bilančno vsoto bank. Za naslednja leta so tudi napovedani nov prispevk za socialno varstvo. Pri pokojninski reformi se omenja možen dvig prispevkov za delodajalce. Napovedana je, kot smo že rekli danes, celovita davčna reforma, ki ne bi bila predstavljena v letošnjem letu, tako da je namen te današnje razprave, da predstavimo malo različnih pogledov in upam prispevamo tvorno k razpravi glede, kakšna ne bi bila ta prihodna reforma. Začel bi z vami, dr. Avbel. Gospodarski krog je bil tudi eno od teh, ki so že lani sprožili ustavno presojo novele zakona o dohodnini, ker verjame, da so določene spremembe preprosto neskladne z ustavo. Ustavno sodišče kljub statusu absolutne prioritete tega sploh še ni obravnavalo, če se ne motim. Tudi sami ste zraven sodelovali pri vložitvi ustavne presoje. Kje smo pri tem in zakaj po vašem to ni bilo še niti obravnavano? Čeprav vemo, da bomo dohodnino, izračune informativne za dohodnino že kmalu dobili v nekaj mesecih v naše nabiralnike. Ja, samo na gor pritisnete. Deluje. Hvala lepa najprej za povabilo, hvala lepa za vprašanje.
Zdaj, preden odgovorim, bi želel, da v tem odgovoru na to moje, v tem odgovoru na to vprašanje obstaneta v zraku dve žogici. Ne? In prva žogica je ta, ki je vsakomor jasna, in to je, da pravica odložena je pravica odrečena. To je prva stvar, ki jo vemo že od pamti veka, ne samo pravniki, ampak vsi, ki se ukvarjamo z pravičnostjo v družbi in v svojih tudi osebnih razmerih. Druga stvar, ki se mi zdi pa tudi izjemno pomembna in ki nisem zasledil niti v tem izjemnem predavanju gospoda Zumarja in ki tudi pomeni en velik, pa vendarle skrit davek na vse tiste, ki delujemo v Sloveniji, zasebnike, podjetja, gospodarske družbe in tudi oblastvene akterje. In ta skrit davek je, če država ne zagotovi učinkovitega in poštenega razreševanja sporov v družbi. Torej, ključno, se bom malce pošalil, v 90-ih letih smo ogromno govorili o nacionalnem interesu. Primarni nacionalni interes na najkrajši možni rok za to državo, kdorkoli jo že vodi ali jo bo vodil, je to, da uredi stanje v slovenskem pravosodju, da bo končno zagotavljalo tisto oblastveno storitev, za katero je ustanovljeno, in to je učinkovito in pošteno reševanje sporov. Tega ni. In s tem sem začel želel začeti zato, ker na vaš odgovor, na vaše vprašanje, da ne bi torej ugibal, zakaj ustavno sodišče v tej specifični zadevi še ni sprejelo nobene vsebinske odločitve, je treba pogledati sistemsko. Namreč, na podlagi letnega poročila ustavnega sodišča za leto 2022 je imelo ustavno sodišče v tistem letu skupaj 2325 nerešenih zadev. In od tega je bilo 110 absolutno prednostnih. In nasploh povprečna zadeva, taka, ki jo vloži recimo državni svet, to je U zadeva, se temu reče, torej zahteva za presojo ustavnosti ali pobuda za presojo ustavnosti, se na ustavnem sodišču v povprečju rešuje več kot 500 dni. In vsi tisti, ki delujete v gospodarstvu, veste, kaj pomeni več kot 500 dni negotovosti z vidika odgovora na vprašanje, ali nekaj delate po pravu prav, ali vam je ta pravica more biti kršena. In tisto, kar je potem še bolj zaskrbljujoče, pa je, ali sodišče potem vaš spor zares razreši, ali vam da zdravilo za vaš spor. In bojim se, da to ni tako. Namreč, če pogledamo letno poročilo, ugotovimo, da ustavno sodišče po vsebini odloči samo v 13% takšnih zadev, kot je recimo ta, ki jo je vložil državni svet. Ostale zadeve ne doživijo vsebinske odločitve, ampak so zavržene. In če je zavržena, to pomeni, da spor ni bil razrešen, da imate vi še vedno vaš pravni problem. In to neodločanje ustavnega sodišča, izogibanje vsebinskim odločitvam, počasno delovanje ustavnega sodišča ne pomeni, da ustavno sodišče ne odloča, temveč da prepušča odločanje drugima dvema vejama oblasti. Kadar pa ti dve ravnata samovoljno, brez prepričljivih razlogov v javnem interesu, namreč tista novela zakona o dohodnini, o kateri je zdaj govora, je bila sprejeta med drugim in predvsem tudi zato, in to je vladna koalicija v predlog zakona je tudi jasno zapisala, zaradi spoštovanja koalicijskih zavez. In na tem se je zgražala že zakonodajno-pravna služba državnega zbora, ker spoštovanje političnih zavez ni prepričljiv razlog v javnem interesu, zaradi katerega bi sploh smeli posegati v katerokoli pravico, še posebej pa ne takšno pravico, kot je pravica do zasebne lastnine in pravica, da se davki opredeljujejo vnaprej določno skrbno sproštujoč načelo zakonitosti. Torej, če v Sloveniji ne bomo uredili pravosodnega sistema,
kateremu sodijo tudi dobre plače za dobre kadre, bomo dopuščali v vsakršni oblasti, da bo lahko po svoje počela, kar bo pač hotela z našimi pravicami, ker bo to smelo, ker bo to smela in ker se bo to splačalo. Ker sodišča žal svoje naloge ne opravljajo pravočasno ali pa jo ne opravljajo po vsebini. Hvala. Če potem... Če povzamem, so čakalne dobe na sodišču približno take kot pri ortopedu. Doktor Redek, omenjena novela zakona o dohodnini je znižala neto plače za vse. Višje plačane, nižje plačane za vse. Enkrat ste lepo omenili, da v Sloveniji potrebujemo večjo pogačo, se pa više neto plače za vse in da prerazdeljevanje enako mehne pogače pomeni samo to, da bomo kot družba še vedno zaostajali oziroma ostali enako nerazviti oziroma enaki v revščini. Prav tako ne bi v zadnjih letih porazdelitev plač v Sloveniji šla na škodo više izobraženih. Nam lahko kaj več o tem poveste? Hvala za besedo, pa hvala za vabilo. Ja, vse, kar ste povedali, pravzaprav podatki potrjujejo. Dostkrat, ko poslušamo medije, dobimo občutek, da pač so plače preniske. Ja, plače so nizke, ampak treba se zavedati, da so odraz tega, kar realno v družbi ustvarimo in posledično, če se ne bomo predvsem, tako kot je bilo krasno izpostavljeno v uvodnem predavanju, posvetili temu, kako lahko ustvariti več, potem bodo plače ostale ustrezno nizke in mi bomo ostali sicer enaki, smo družba, kot vemo, z drugo največjo enakostjo med državami OECD-ja, ampak bo to tisto Churchillov equality in misery, ne, namesto pač equality v kvalitetni državi blaginje. Zdaj, z vidika ustvarjanja dodane vrednosti, ne pa ustvarjanje dodane vrednosti, imamo pravzaprav malo podjetij oziroma peščico podjetij, pa potem tudi peščico zaposlenih, ki delajo v podjetjih z res visoko dodano vrednostjo. Recimo, če bi pogledali 10% po SKD-ju panog z najvišjo dodano vrednostjo, ustvarjajo približno 7800 povprečju na mesec na zaposlenega in tudi, če se to vse razdeli na plače, je ta znesek na plačo potem približno polovico, no, nižji, nisem si točno zapisala, kar pomeni, da pravzaprav, če želimo više plače, pa če želimo pač živeti bolje, moramo ustvariti več in se mora tudi politika posvetiti predvsem temu, kako ustvariti strategije, ne samo davčno politiko, ampak pravzaprav vse strategije povezati, tako kot je bilo izpostavljeno z namenom reševanja temeljnega problema, ki je, kako družbo pripeljati do više produktivnosti, višjega bruto domačega proizvoda. In tukaj seveda imajo podjetja zelo pomembno nalogo, torej od prestrukturiranja, digitalizacije, tudi pravzaprav kako so vodena, kako so motivirana, kako so ambiciozna. Vendar pa vseeno se moramo pa na kratek rok zavedati, da če bomo obdavčevali, če bomo povečali obdavčitev, če bomo želeli tudi plačati kadre, ki so tisti, ki ustvarjajo najvišjo dodano vrednost, torej najbolj izobraženi kadri, če bomo želeli konkurenčno plačati, recimo IT-ovci, tako kot je bilo omenjeno, lahko delajo na daljavo, zakaj bi delali v Sloveniji za 10-krat manjše zneske, si podjetja to težko prvoščijo. Delež plač v dodani vrednosti, če pogledamo podjetja, ki imajo vsaj gospodarske družbe, ne vsa podjetja, torej gospodarske družbe z vsaj enim zaposlenim je delež, poprečni delež dodani, plač v dodani vrednosti, torej stroškov dela med 70 in 80 odstotki. In če pa pogledamo najbolj obremenjenih 25%, torej če pogledamo zgornji kvartil, so pa te številke že tam 85 do 90. Torej, plač se v takih podjetjih seveda ne da povečevati. Tako da plače lahko povečujemo pač tako, da bomo ustvarjali več. In tukaj pa je ključno znanje, torej živimo v družbi znanja, ključne so investicije v mehke dejavnike rasti tukaj, ne, se pa pokaže tisto, kar ste omenili, ja, porazdelitev plač je šla v zadnjih letih na škodo više izobraženih. Torej, že mi smo v okviru evropskega projekta spremljali gibanje, torej merili smo neotipljiv naložbo, neotipljiv kapital v podjetjih, na mikropodatkih in tam se kaže ta trend že od leta 2007. Torej, ta disperzija plačna se vedno bolj oži, vedno bolj gremo vsi proti povprečju.
tistih, ki so dobro plačani, je v Sloveniji, tako kot je bilo rečeno, izjemno malo. Zdaj, zadnji podatek statističnega urada kaže, da 99%, torej en zgornji odstotek najbolje plačanih Slovencev zasluži 4000 neto. In zdaj, če bo še davčna reforma v smeri, dajmo narediti državo blaginje, pa boljše zdravstvo, pa tako naprej, tako da bomo tem ljudem vzeli še več, koliko bomo pa kot država dejansko lahko še pobrali, ker je teh posameznikov, ki so dobro plačani, pričemer to dober, pravzaprav v evropskem kontekstu ni dober, tudi če živiš v Ljubljani, verjeten 4000, če si sam, pa potem ni tako težko zapraviti. Torej, ta realnost, nekaj pravzaprav imamo in pa kaj je naš cilj, pa pot do tja bi morala biti drugačna, predvsem pa celovita in dobro premišljena. Tudi recimo, če pogledamo tretji kvartil, to je torej 25% najbolje plačanih Slovencev zasluži 1650 ali več, 1650, to je, pričemer je povprečna plača pa 1400. In v zadnjem obdobju, torej nekako od 2007 dalje, to razmerje med plačami vedno bolj pada in kar je zanimivo, da tudi za te strokovnjake, celo za IT strokovnjake, razmerje med povprečno plačo pa IT strokovnjake je padal. V povprečju je pa razmerje, zato imam podatek, pa žal samo do 2017, prepričana sem, da pa trend se nadaljuje v tej smeri, je šel med najbolje plačanimi 10% Slovencev, pa najslabše plačano četrtino, je šel z 2,95 na 2,3. Med tem, ko je za strokovnjake, recimo organizacijske strokovnjake z 1,6 na 1,4, za različne inženirje, razvojnike z 1,4 povprečne plače na 1,26, tako da ta trend gre navzdol. Ne? In v luči drugačnega dela je to lahko velik izziv. Predvsem pa je izziv to, da podjetja, ki bodo želela zaposliti te strokovnjake, jih bodo težko konkurenčno plačala. Tako da kakršnakoli reforma bi morala nasloviti vprašanje, kaj so ključni viri višanja dodane vrednosti v prihodnosti in tukaj je znanje ključno. In znanjem seveda pride tudi tehnologija, podjetja si bodo težko prvošla uspešno digitalno transformacijo, če ne bodo imela kadrov, ki bodo znali načrtovati, ki sploh vejo pravzaprav, kaj je na voljo, kako to izrabiti, kakšne so prednosti uvajanja različnih novih tehnologij ali pa zelenega prehoda, kaj sploh je na voljo, kako to uporabiti in pa kako delati s tem. Torej, ta komplementarnost med ljudmi in pa tehnologijo, torej, hkratno vlaganje v oboje je tisto, kar dodatno prispeva pospeševanju produktivnosti. Tudi to smo empirično lepo pokazali. Torej, ni dovolj, da peleš računalnik ali pa, ne vem, umetno inteligenco v podjetje. Treba je vedeti, kaj s tem narediti in kako to izrabiti pametno, kako v bistvu doseči maksimalen izplen. Tako da, v tem kontekstu mora kakršnakoli reforma seveda nasloviti hkrati tudi, kaj to pomeni na daljši, na srednji rok, z vidika strukture vlaganj podjetij in omogočati podjetjem, da se prestrukturirajo, ker to je ključno, in da lahko s tem ustvarjajo višjo dodano vrednost. Mislim, jaz bi lahko še eno uro razlagala podatke, sam seveda je prav, da dobi besedo še kdo drug, tako da bi tukaj zaključila. Hvala. Magister Simič, tako kot smo že danes vsi rekli, nekako že vrabci na veji čivkajo, da imamo v Sloveniji nadpoprečno obremenjeno delo, medtem, ko imamo premoženje, medtem tudi nepremičnine, ki predstavlja glavno premoženje Slovencev, malo obremenjeno. Kaj bi moralo biti ključni koraki prihodne davčne reforme, da bi to uravnotežili, da pridobimo Sloveniji čim več, kot je bilo omenjeno, investicij v nova delovna mesta z visoko dodano vrednostjo? Ob tem se moramo tudi zavedati, da nekatere sosedne države, vključno s Hrvaško, grejo v kontrasmeri nižanja obremenitev. Vemo, da je delo manj obremenjeno na Češkem, da ne omenjamo niti Srbije. Sprav, kaj bi mogli biti te ključni koraki, ker vemo, da pri nas se zdaj o tem šele spet začenjamo pogovarjati, medtem ko vsako leto spet dvigamo obremenitve. Torej, pozdrav še v mojem imenu, hvala za povabilo. Torej, najprej bi se dotaknil predavanja Umarja. Na koncu bi manjka samo en stavek. Nikoli nam ni bilo bolje. Tako da, zdaj pa, če grem naprej, torej jaz bom, ker se pa z davki ukvarjam in ker se ves čas borim z nekimi izjavami, recimo tam je bila omenjena, če ste videli, efektivna davčna stopnja. Ne? V istem predavanju slišim govor o efektivni davčni stopnji in o olajšavah za RR. To sta dve zadeve, ki se točeta. Ko politika je želela zvišati DDP, torej davko dohodka pravnih oseb, je govorila, kako je naša efektivna stopnja nizka.
In so govorili pred dvemi, tremi leti, da je 11%, zdaj smo prišli na nekih 17%. Ne. Mene moti to, ker pač od 200 tisoč aktivnih subjektov, ki jih imamo v Sloveniji, v glavnem velika, velika večina plačuje davek po normalni stopnji. Šel sem delati tudi analize takrat, ko so začeli s temi napadi. Jaz sem to vedel, kam bo to pripeljalo že pred leti, ker začne nekdo govoriti o fiktivni stopnji, prvo nima pojma, ali pa zelo naklepno govori nekaj, kar hoče spremeniti. Sem vedel, da bo to pripeljalo do zvišanja davčne stopnje, potem sem šel analizirati te velika podjetja, ki vem, da imajo velike olajšave za RR in normalno oni imajo obdavčitev nič. Kar je čisto normalno. Tudi sam, ko sem bil direktor, pa ko smo hodili od direktor davčne uprave, bodi si tle ali po Srbiji, ko smo se srečevali z direktorji po Evropi, smo se vsi hvalili, kdo ima več olajšav. Torej, ti z olajšavami privabljaš ljudi. Po drugi strani, ki pa hoče zvišati davko od dohodka pravnih oseb, pa napadaš v bistvu posredno olajšave. Ker ti, ko govoriš o efektivni davčni stopnji, večina ljudi sploh ne ve, kaj to pomeni. To pomeni, da želiš povedati, da imamo preveč olajšav. Povem vam še eno tako, in kako se te olajšave pol spreminjajo. Povem vam eno anekdoto, ki je resnična. Mi smo pred leti imeli olajšavo, če se spomnite, za pohištvo. Ker si kupil pohištvo, smo imeli olajšavo. Veste, zakaj smo jo izgubili? Ker je eno leto en odvetnik kupil nesramno drago pohištvo in uveljavlja olajšavo. In potem so rekli na ministrstvo za finance, ne, tega pa mi ne bomo več dovolili. Torej, tako se zakoni pišejo. Ker ta ima to, mu bomo pač omejili. Ne? In če se dotaknem še IT-evcev, ki je bila omenila gospa. IT-evc, ki sedi v Sloveniji in dela za ameriško multinacionalko, je obdavčen v Sloveniji. Ni naredil nič. Popolnoma nič. Torej, če je kdo vam povedal drugače, to ne drži. In jaz se delal primerjavo plače IT-evca Srbija, Slovenija. 30.000 bruto, ker imajo pač take visoke. 30.000 v Sloveniji bruto pomeni 12.900 neto. V Srbiji 26.300. Torej, nekateri so me šli, jaz pač na Twitterju sem malo aktiven, so šli nekateri preverjati moje izračune in so potrdili, da so pravilni. Ne? Pomeni, morate vedeti, kje smo. In zaradi tega so oni lahko tam nek Eldorado za IT-evce in tako naprej. Če govorimo o davki, kaj je treba narediti? Torej, pri nas zadeve, ko je prišla nova vlada, prvo, kar je naredila, je vse porezila tisto, kar smo mi naredili. Tudi vi danes pričakujete, da boste s tem srečanjem naredili nek pritisk in tako naprej. Vedite, da če nimate svojega človeka na ministrstvu za finance, ki ima tako moč, da bo lahko neke vaše predloge spravo naprej, ne bo nič. Jaz sem sodeloval do zdaj v 4 davčnih reformah, 3-krat v Sloveniji, 2005, 2006 in 2022 in enkrat v Srbiji. Vsakokrat sem bil ministra, ki je razumel. In vsakokrat sem uspel spraviti tisto, kar je bilo dobro za gospodarstvo. Sestal sem se z gospodarstveniki, smo se pogovorili, povedali smo, kaj tudi sam imam podjetje, že letos bo 35 let, torej točno vem, kaj potrebujemo. In mene srce boli, ko gledam tudi tiste številke, ki so 5000 je vsako leto manj. Mi se ukvarjamo tudi z, se ljudje ucelijo iz Slovenije, izpisi slovenskega davčnega rezidentstva in tako naprej. Jaz točno vidim, koliko jih odhaja. Pa smo mi eden od mnogih, ki to počne v Sloveniji. Veste, mene srce boli, ko mi pride direktor iz slovenski, dela v Zagrebu, ženo živita v Sloveniji, pravi, veš kaj, so mi povečali plače v Zagrebu, jaz sem mu kar preselil na Hrvaško. Ker mu je kalkulacija pokazala, da se bojiš, da se ženo preselita v Zagreb. In se preselita. Da ne omenjam kapitalske dobičke. Veste, jaz sem pričakoval, da bodo obdavčitev kapitalskih dobičkov zvišali nazaj na 20, pa niso tega naredili, zdaj imamo 15 let. Hrvaška ima 2 leti. Pomeni, če ste upokojenc, če imate podjetje, ki ga lahko prodate, se boste preselili na Hrvaško in imate obdavčitve. To so vse te zadeve. Plače so manj obdavčene, to dohodnino imajo 30%, mi jo imamo 50, ne vem, zakaj smo morali dvigniti iz 45 na 50. Tudi, ko je bilo omenjeno, če greste gledati podatke, poročilo Fursa, 0,3%, pomeni tudi tistih 5158 zavezancev, plača več dohodnine kot 920 v prvem dohodninskem razredu. Povprečna dohodnina v prvem dohodninskem razredu je 226, v onem zgornjem 45. In mene najbolj boli, ko poslušam po medijih in tako naprej, ki mi vso dokrije, pa spok na Twitterju, ki mi tam vso, zato je vsakega na Twitterju vprašam, koliko si plačal dohodnine lani. Ker praviloma tisti, ki ne plačajo nič ali zelo malo, bom rekel, dvigajo, bom rekel, neko napetnost, da je treba še bolje obdavčiti tiste, ki veliko zaslužijo. In s tem ne bomo naredili nič. Tisti, ki smo starejši, smo pač pred penzijo, se ne bomo nikamor premikali, ampak mladi se pa radi premaknejo. In mi v Sloveniji ne rabimo
niti tokne reorganizacije davkov, bom povedal v nadaljevanju, koliko rabimo več davčnih zavezancev. Mi rabimo fizične osebe, ki bodo prišle v Slovenijo. Jaz sem pred leti predlagal kot predsednik strateškega svega 6. dohodninski razred. Mene so napadali. To je bil 6. dohodninski razred, je bil 10% dohodnina nad 1 milijon evrov. Mene so vsi napadali in celo eni novinari so pisali, da želim, da bo čistilka obdavčena bolj, ker plača 16% v prvem razredu, kot je direktor v onem višjem 10%. Ampak oni, veste, mene žali, ker nekdo niti tukaj nima v glavi, da bo vedel, da je vstopnica v 1.500.000 plačane dohodnine. Pomeni, če jih mi imamo tam 1000 ali pa 2000, ki plačajo tok dohodnine, 500.000 smo že nekaj naredili. Ampak in s tem bi privabili tujce, tujce, tiste, ki živijo v Avstriji, te v Italiji, bi se preselili k nam in tako naprej in tako naprej. Ampak mi tega nimamo zaradi tega, ker karkoli želiš narediti, dobi servirano, ti pa dela za bogataše, hočeš bogataše razbremeniti. Ne, mi hočemo bogataše privleči v Slovenijo, da plačajo tukaj dohodnino in da tukaj ostanejo. In ko govorimo o obdavčitvi premoženja, ne, to je meni tako zelo lepo se sliši za rajo. Ne vem, če ste vi gledali poročilo Fursa. Davek na premoženje, torej mi moramo vedeti, ko govorimo o davku premoženja, jaz tukaj razumem dva davka. Davek na premoženje in USZ. Vsi, ki govorijo o obdavčitvi, govorijo samo o obdavčitvi nepremičnin. In če grem po vrsti, davek na premoženje je v letu 2022 prinesel 193.000 evrov. Zakaj toliko malo? Zaradi tega, ker imamo isto olešavo na 160 kvadratnih metrov. Pa tudi vse občine nimajo davka na premoženje, torej moja občina, jaz sem živim v Medvodah, ima že vsa leti oba davka, NUSZ in davk na premoženje. In moj predlog tudi bil, ko so hoteli uvesti obdavčitev nepremičnin, sem predlagal, da ne naredijo tako, da ne nič ne filozofirajo, ne samo vidijo, koliko je seštevk teh dveh davkov in naj bo novi davk seštevk teh dveh davkov. Oziroma jaz zagovarjam pri tej zadevi obdavčitev 0,3% na premoženje. Zdaj pa pejmo naprej, kaj pa to je premoženje. Torej, nekateri iz ministrstva za finance, ko govorijo, mislim, da je bil minister, govori samo o premoženju, obdavčitvi nepremičnin. Ampak jaz pravim, zakaj bi jaz, ki imam 3 nepremičnine v vrednosti 1 milijon evrov, moral plačati davk, nekdo drug pa ima v banki na računu 10 milijonov, pa ne plača nič. Torej, če govorimo o premoženju, mora biti obdavčeno vse. Delnice, dividende, depoziti, ko pa pridemo do tega, pa ne bomo tega nikoli uvedli. In zato jaz pravim, da je to bolj govorjenje, kaj se bo naredilo in tako naprej. In če oni, ki je govor o tem, da bodo letos predstavili davčno reformo, ne, če ti danes januarja, mi že gremo proti sredini, ne veš, kaj želiš narediti, potem ne moš. Kaj bo se formiral, boš ekipo, ki se bo usedla in bo do maja razmišljala, kaj bo naredila. Ona maja mora že dati na vlado predlog zakona, ki gre potem čez poletje, oziroma takoj po poletju v državni zbor in je sprejet nekje oktobra. Ne da sprejmemo 31. decembra, pa še to, te 3% točke je bilo sprejet v zakonu, ki sem ga komi najdel. Neki interventni zakon. Gledajte, vse smo tudi mi imeli interventne zakone, ko sem bil v prejšnji vladi. In tisto, kar me tudi zelo moti, takrat smo mi spreminjali z enim zakonom več zakone. Veste, kaj so nam delali mediji in nekateri poslanci? A danes delajo isto. Torej, moraš imeti malo izkušenj in vedeti, kaj želiš narediti, da lahko pol kritiziraš. In pri nas žal mnogi nimajo teh izkušenj, grejo samo na to populistično. A veste, ti, ki si politik in rečeš, če bom jaz rekel, da bom obdavčal bogate, bom zgubil 5.158, ampak jih bom dobil 920. Pa če pride vsak drugih, je 400. Pa sem zmagal. In to mene moti. Torej, nobene logike, ničesa, tudi se nimaš s kom pogovarjati. Jaz verjamem, da vi želite danes nekaj doseči, nekaj narediti. Jaz sem imel najrajši sestanke, razen takrat, ko sem bil na funkciji, ko me je nekdo vabil na sestank na ministrstvo, me je poslušal in potem sva šla kavo spila in sva šla. In ni naredil nič. Zato, ker ni interes. Interes je, da oblažiš nek pritisk, da ga sprejmeš, potem rečeš, bomo čez 3 mesece nekaj povedali. Jaz sem se naučil, da nikoli ne obljubljam, kdaj bom kaj naredil, ker takrat me novinari čakajo, da me vprašajo, a sem kaj naredil čez 3 mesece. Ampak oni bi morali zdaj že januarja imeti vse narejeno, torej ekipo, ki bo delala na zakonodaji, kaj želijo osnovne smernice, da bi lahko do konca leta sprejeli in če bo šlo tako, do konca leta ne bo sprejeta zakonodaja. Sploh pa, kaj ti govoriš o celoviti reformi, kje boš podobil ljudi? Kdo bo to naredil? Ekipa, bom rekel, jaz pravim, kolegic mojih bivših na ministrstvu za financijo je dobra, ampak one čuvajo državno blagajno. Mi rabimo nekoga, ki bo čuval podjetnike.
nekdo, ki bo šel na to, da se stopnje znižajo. Mi smo leta 2006 zastavili iz 25 obdavčitev podjetij na 15 in smo prišli do 17, potem se je skočilo na 19, zdaj se je skočilo na 22, pa če se še spomnite gospodarstveniki, kako so vas takrat izigrali, ko so šli iz 17 na 19, so rekli, vse je gospodarstvo bilo zraven. Zato ne smete biti nikoli zraven. Zato, ki vas izkoristijo. Enostavno, lahko ste zraven, lahko smo zraven, pa smo lahko kritični, ampak ne dajmo soglasja za nič. Ali pa dejansko, da prepustijo. Torej, takrat je Bajuk 2.6 vključil gospodarstvenike, profesorje, ne vem koga vse v reformu. In takrat smo res naredili veliko reformo. Od takrat tega ni bilo. In davčno preobremenjenje, kot sem rekel, bi rad videl, kako bodo to obdavčili, bi rad videl, veste, pa če gremo mi pred davko na premoženje, v redu, za eden ima v banki, drugi ima v nepremičninah, tretji pa potuje. A mu zdaj šli po turistična agencija pa gleda, koliko je zapravo denarja na potovanja, da mu še tisto obdavčimo z nekim procentom. Torej, ali pa ne vem, nekdo ima doma slike, kaj je zdaj slikame, kako bomo delali popis slik, kako bomo delali popis zlatih palic. Torej, zelo lep izraz obdavčili bomo premoženje, ampak težko, težko izvedljiv, da bo pošten do vseh. Zato jaz pravim, da počakajmo, da vidimo, kaj bo in bomo potem lahko povedali kaj več. Hvala. Če se navežem na to, kar je rekel gospod Simič, da nam še nikoli ni bilo tako dobro, dr. Mrak, tudi sami ste nedavno omenili, da smo se v Sloveniji v zadnjih letih navadili živeti s kar precej bogato javno finančno sliko. Trenutna vlada nadaljuje z nekako, bom rekel, ekspanzivno politiko in temu primeren je tudi naš tako imenovan strukturni primankljaj. Kaj nas čaka v naslednjih letih, ker vemo, da bodo kmalu tudi začele veljati fiskalna pravila? Ja, hvala lepa. Tudi jaz bi se zahvalil za povabilo. Jaz moram reči, ko sem bil povabljen na tole in je bila tema davčna reforma, ne, kot naslov, sem kar precej razmišljal, ali to sprejeti ali ne, ker ne vem, kaj pametnega pri tem lahko prispevam, ampak potem razgovor je bilo, da pač, ker je omizje tako, bo potrebno tudi kakšne komentarje mogoče za kakšne, bi rekel, malo širše stvari, v katere so fisko oziroma davki noter prihajajo, potem jasno sem to z veseljem sprejel. Ja, jaz mislim, da to, kar ste vi že v vprašanju dal, to lahko sam ponovim. Ne. Mi smo v bistvu v zadnjih, bi rekel, parih letih, ne, pa ne bom šel precej nazaj, šel bom precej predvsem v ta del od izbruha COVID-a naprej, jasno, zaradi zelo specifične situacije, ne samo pri nas v Sloveniji, ne, šli v kar precej povečane javnofinančne izdatke. Ne. Takrat, da smo to naredili, je bilo to absolutno logično, ne, ker končno je šlo za eno izjemno situacijo. Jaz moram reči, da sem tudi že takrat, ko je prišlo do zamrznitve teh fiskalnih pravil, mislim, da je bilo v tisti situaciji, v takratnem okolju to prav. Ne. Bolj problem pa je to, ne, da smo potem pa zmeri iskali nove izgovore, kako to podaljšati. Ne. Ne, če se malo posluša, kdaj tudi kakšne celo predsednike vlad, tudi končno našega, ne, ne, celo tako, rekel, zelo prostodušno je bilo rečeno, ne, zdaj je treba pač ta čas izkoristiti, ne, dokler ne bo še novih pravil. Ne. Zdaj jasno, rezultat tega je, ne, da so se te izdatki povečevali zlasti na tistih segmentih, s katerimi so se povečevali, se povečuje tako imenovani strukturni primankljaj. Ne. Slovenija ima, jaz mislim, da zdaj največji strukturni primankljaj med državami članicami Evropske unije. Ne. To je pač ta primankljaj vezan na ciklus in tako naprej. Ne. Tako da to je sigurno ena situacija, ki zelo jasno kaže, da smo šli v povečevanje tistih izdatkov, ne, ki bodo v trenutku, ko bo prišlo do uveljavitve fiskalnih pravil, ne, ali pa recimo do enega resnejšega znižanja gospodarske rasti, ne, samo lahko znajdli malo podobni situaciji, kot smo se znajdli leta 2008-2009. Tako, če se spomnite, ne, tistih letih 2005, 2006, 2007, 2008 smo imeli stopno rasti 6-7%, ne, jasno, v tem kontekstu so šli prihodki blazno gor, ne, in mi smo takrat prilagodili izdatke tem povečanim prihodkom. Jaz se dobro spomnim celo diskusije v parlamentu v eni fazi, ne, tam leta 2007, ne, a imamo suficit ali imamo deficit, skratka, ne, izdatki so bili na nivoju prihodkov, čeprav, ne, so bili prihodki nerealno visoki. Potem jasno, ko je prišlo do tiste krize, ne, ne,
so prihodki dramatično padli in prišlo je do luknje. Ne. Nekaj podobnega nas lahko čaka, ne, tudi v prihodnje, ne zdaj zaradi tog padca gospodarske rasti, ne me narobe razume, da jaz zdaj napovedujem neko gospodarsko krizo, ampak že v kontekstu teh novih fiskalnih pravil. Ne. Tako da to ne bomo čutili že naslednje leto, ne. Jaz mislim, da bo morala vlada že v letošnjem letu, ne, ko se bodo pripravljali fiskalni dokumenti za naslednje leto, ne, zelo jasno videti, kaj to pomeni. Ne. Letošnje leto je nekakšno prehodno leto. Ne. Fiskalna pravila še niso sprejeta, ne. Sprejeta so bila na nivoju držav, treba še s parlamentov to uskladiti, jaz mislim, da bo do tega pač prišlo, ne. Ampak letošnje leto bo nekakšno prihodno. Ne. Tako da jaz se tukaj zelo pridružujem tem, če hočete, stalnim svarilom fiskalnega sveta, tukaj je predsednik sigurno bolj natančno te stvari povedal, ne, da v bistvu se gremo precej, bi rekel, riskantno politiko, ne, in ne pozabiti, ne, da ta male države in Slovenija je majhna država, je, kako bi človek rekel, ne, fiskalno bolj ranljiva kot večje države. Ne. Mi smo šli v praktično bankrot leta 2013 z javnim dolgom 45% bruto domačega proizvoda. Ne. Danes se veselo hvalimo, ne, s tem, da smo pod povprečjem Evropske unije, kar je tudi res. Ne, ne. Ampak to, veste, če bo prišlo do enega spremembe sentimenta na mednarodnih finančnih trgov, ne, do evra kot celote, ne, bodo ta prvi, ki bodo to bolj ostro čutili, tisti, ki smo, da rečem, tako manjši. Ne. In tudi jaz, en strah, ki ga imam je skozi tudi z novimi fiskalnimi pravili, ne, je ta, da, ne, ta fiskalna pravila dajo bistveno večjo, da rečem tako, moč komisiji pri določanju, oziroma pri dogovarjanju o tem srednjeročnem fiskalnem okviru za prilagajanje. Jaz bi si tukaj želel, da bi bila vloga nacionalnih fiskalnih svetov večja, kot je zdaj predvidena. Ne. To jasno pač pomeni, da bodo te problemi se slej ko prej pri nas prikazali. Še eno stvar bi rad rekel, ne, lejte, gledano mečkem bolj globalno, ne, v bistvu gospodarstvo se ohlaja, ne, generalno v svetu, ne, zdaj je že več ali manj jasno, da bodo 20. leta, ne, če vzamemo 20 do 24 in tudi napovedi naprej, da bo to v bistvu, kar se tiče gospodarske rasti, desetletje, ki bo verjetno v zadnjih 30-40 letih najnižje po gospodarski rasti. Ne. Tako da je treba se prilagoditi temu. Veste, mi smo tolkli tele visoke, relativno visoke deficite ob gospodarski rasti, ki ni bila slaba. Ne. Ne, jaz se svoj, mene so včasih napadali, ne, jo, pa 2% ni neka visoka gospodarska rast. Ne. Morate vedno jo gledati v primerjavi z drugimi. Mi smo v zadnjih, ne, parih letih, ne, zopet povečevali to zapiranje razkoraka do povprečja Evropske unije, zato ker so bile gospodarske rasti teh ta velikih gospodarstev nižje kot naše. Ne. Ampak kot rečeno, to se bo zaostrevalo in jaz mislim, da to fiskalno, ne pa na davke, samo dve, tri besede, ne, jaz mislim, da to davčno reformo, zelo se strinjam s tem, kar je bilo rečeno, ne, to je rokohitrstvo, ne, ki smo ga pri tej vladi že videvali, ne. Najprej, če se spomnite, je bila davčna reforma ena od zelo pomembnih reform, ki ne bi bila v sklopu tistih velikega sklopa reform, ne, ena od njih, ne. Pol je bilo v enem trenutku, mislim, da je bilo lansko leto spomladi, ne, je premier rekel, ne, nič ne bomo da s davčno reformo, ker ni interesa za to. Ne, ne, po televiziji to povedal. Ne. Zdaj vidimo, da je spet pač, ne, jaz ne vem, verjetno je prišel na sestanek z gospodarstvom, treba je bilo nekaj reči, ne, pa je zdaj napovedal, ne, davčno reformo. Ne. Jaz mislim, da je zelo neumnost to, da je rekel, da bo to v treh mesecih. Ne, ker točno v treh mesecih ga bo nekdo vprašal, kaj je zdaj s tem. Ne. In jaz mislim, da bo celo predlog prišel, ne, ampak to bo neka prilagoditev nekje, ne. Bojim se, da bo to šlo zelo na hitro. Jaz mislim, da je treba imeti za neko resno davčno reformo, bi ta morala biti po mojem delana v povezavi s pokojninsko reformo, ne. Lejte, pokojninska reforma po mojem mnenju nikakor ni sam povečati leta, pa mislim leta starosti za upokojevanje in jeti iz 25 na 40 let. Ne. Jaz mislim, da bi mogla biti pokojninska reforma bistveno širša, ne samo na prvi steber, tudi na druge stvari, kako stimulirati ljudi, da bojo
šli v vrčevanje. Druga stvar, mi skozi penzijski sistem rešujemo socialno sliko. Ne. To, da imamo mi minimalne penzije na tem nivoju, ne me narobe razumeti, te ljudje ta denar sicer potrebujejo, pa to niso penzije. Ne. To bi v bistvu moralo biti v enem pomembnem delu socialni transferi. In dokler imamo mi razčistili, ne, kaj so pokojnine, kaj so socialni transferi, ne, bomo pač imeli resen problem, mislim pa, da za to zdaj nekega prav hudega apetita ni. In še na to, kar ste se vsi na nek način dotikali, Peter, tudi tis 1+1=3. Ne. Ja, jaz mislim, da, tudi to sem javno povedal, bom tukaj še enkrat povedal, ne, jaz mislim, da je ta vlada v osnovi usmerjena prerazdelitveno. Ne. V osnovi usmerjena v to, da imamo nek dan kolač in kako zdaj ta kolač prerazdeliti. Ampak to v osnovi pomeni, da če ti v danem kolaču prerazporiješ, nekomu jemlješ, da drugemu lahko daješ. Ne. Te logike, da bi ti skušal ta kolač, ne, v obliki večje dodane vrednosti povečati, je v tej smeri tri. Ne, to, kar je tudi bilo rečeno, glede davko privabiti ljudi, da bomo imeli več ljudi, ki jih bomo obdavčili. Ne pa to, kar imamo v bistvu zdaj prerazpodeljevati, brez tega, po mojem, resno teh naših razvojnih problemov ne bomo zares uspeli reševati. Tako da jaz bi, ne, v tej situaciji moram reči, da bi raje videl, da ne bi bilo davčne reforme, ker če bo lahko naredila več škode kot koristi. Ne. Doktor Kračun, odlično odstočnico je dal doktor Mrak, tudi sami ste nedavno opozarjali na nerealistično proračunsko načrtovanje in da bi morala prav fiskalna politika puščati več manevrskega prostora. Vemo, slišali smo že večkrat, gospodarstvo se v nekaterih segmentih že ohlaja. Kaj nas čaka v naslednjih letih in česa bi se morala fiskalna politika držati? Lep pozdrav. Moram reči, da se zelo strinjam, kar je kolega Mrak povedal o fiskalnih pravilih in da so fiskalna pravila pravzaprav instrument, ki v Evropski uniji koristijo manjšim, šibkejšim, perifernim državam, zato ker na finančnih trgih imajo velike in močne države kar nekaj zvodov, da se okrepijo, medtem ko je država, kot je Slovenija, njena pozicija na finančnih trgih je odvisna od tega, kako prepričljiva, kako kredibilna bodo fiskalna pravila Evropske unije in v kolikšni meri bo Slovenija lahko izpolnjevala takšna fiskalna pravila. Zato ohlapnejša fiskalna pravila niso ravno v našo korist. V korist manjših perifernih držav so čvrstejša fiskalna pravila, ki pa seveda zahtevajo tudi disciplino, ki zahtevajo ustrezno fiskalno načrtovanje, kajti konec koncev mora vedeti država, kot je Slovenija, mora letno prodati za približno 5 milijard evrov obveznic in zato seveda mora najti kupce, ki zaupajo, da bo čez 10 let Slovenija, da bo vsa ta leta v obliki obresti in tudi čez 10 let glavnico sposobna refinancirati. Ampak, kje smo danes? Kje smo v tej situaciji, ko dobivamo informacije o tem, da davčna reforma bo ali pa davčna reforma ne bo? Gledati moramo stališča širše fiskalne situacije in to, kjer smo danes, je pravzaprav rezultat treh kriz, skozi katere smo šli v zadnjih 4 letih. In v teh 4 letih je skupni primanjkljaj državnega proračuna znašal 10,2 milijardi evrov, kar je po svoje razumljivo, končno je v teh treh krizah bilo treba reševati življenje, premoženje, ohranjati gospodarstvo. Ampak samo 3/4 so prispevali različni interventni ukrepi, za 1/4 pa se je povečal tisto, o čemer je kolega Mrak govoril, torej ta tako imenovani strukturni primanjkljaj. Torej,
Povečale so se tiste obveznosti države, ki seveda niso samo omejene na krizo in ki bodo tudi v prihodnje vsem drugim vladam, vsem drugim državnim zborom predstavljale obveznost, razen če se seveda zakonodaja spremeni in potem probleme, ki jih sedaj rešujejo ti javni izdatki, bodo rešeni na kakšen drug način. Za fiskalnih pravil, torej ne moremo reči ni bilo, ampak v zadnjih 4 letih je bila uporabljena ta izključujoča klauzula in zaradi tega je fiskalna politika postala manj pregledna. Medtem, ko je bilo 3-4 leta nazaj mogoče točno ugotavljati računa strukturni primanjkljaj in seveda od tod vleč kompetence. Slovenija je v letu 2018-2019 celo imela kratkoročen nominalni presežek. Seveda ta ni bil dovolj, da bi nadomestil strukturni primanjkljaj, ampak dejstvo je, da je odsotnost fiskalnih pravil omogočila večjo svobodo v fiskalni politiki, vendar ta svoboda seveda ni v korist, kar pomeni na drugi strani tveganje za dolgoročnejšo vzdržnost fiskalne politike oziroma gospodarskega sistema kot celote. Sprejeti so bili številni diskrecijski ukrepi, ki niso povezani s krizami in ki imajo trajen negativen učinek na javne finance. In še nekaj je, na kar moramo biti danes pozorni in kar seveda mora vlada tudi ustrezno nasloviti. To je obvladovanje pričakovanj vseh deležnikov. V času kriz smo se navadili na ohlapno fiskalno politiko, deležniki so se navadili in na subvencije, navadili so se tudi na večje plače, na določene prihranke pri dajatvah in s tem so pričakovanja v tem trenutku visoka, da so pričakovanja visoka vidimo tudi po pritiskih različnih interesnih skupin, ki bi pač želeli to pozicijo, ki so si jo priborili v času izjemnih okoliščin ohraniti, ali pa tistih interesnih skupin, ki bi pač želeli na račun javne porabe okrepiti svojo pozicijo po zgledu tistih, ki so si jo v času izjemnih okoliščin. Tako da je to eden pomembnih problemov, s katerimi se politika v Sloveniji sooča in ki jih seveda mora obvladati za to, da bi lahko obvladovala javne finance in da bi čim bolj zmanjšala tveganja njihove vzdržnosti. Zdaj, kaj bi torej lahko priporočili za nadaljni razvoj fiskalne politike? Jaz se ne bom opredeljeval za ali proti davčni reformi, ampak določene zadeve so tiste, za katere bi lahko rekel, da so zelo pomembne pri snovanju in pri nadaljnem razvoju fiskalnega sistema. Najprej predvidljive in stabilne javne finance tudi na srednji in dolgi rok. Moji predgovorniki so omenili, kako zelo je davčna in tudi fiskalna politika imela cik-cak potek od napovedi, odpovedi, sprejema in potem preklica ukrepov. Torej, mi potrebujemo predvidljive in stabilne javne finance tudi na srednji in dolgi rok. In po drugi strani, kar potrebujemo je konkurenčno in ustrezno razporejen davčni primež. Če gledamo na priporočila mednarodnih organizacij in tudi iz preteklih iz sogovornikov pred menoj, je bilo očitno, da davčne obremenitve niso optimalno razporejene. Največ je govora o nesorazmerju med obdavčitvijo dela in obdavčitvijo
premoženja, predvsem nepremičnin, drugo premoženje pravzaprav zelo vprašljivo, kot je tudi kolega Simič rekel, kot davčni vir, ampak tam, kjer zelo odstopamo od primerljivih držav, in to je ravno na tem področju, je seveda se potrebno razmisliti, ali je razporeditev davčnih obveznosti optimalna. No in kar pa seveda spada v fiskalno politiko in kar je posredno povezano z davčnim sistemom, pa je ustrezen obseg financiranja ključnih sistemov javnih storitev. Torej, tu gre za izobraževanje, zdravstvo, socialno varstvo in vse drugo, ampak seveda to, na kar pozabljamo, druga plat tega problema pa je učinkovito delovanje teh sistemov. Ko poslušam različne interesne skupine, seveda je učinkovito delovanje teh sistemov ni v ospredju pa je seveda vprašanje njihovega financiranja. To sta pa financiranje na eni strani, učinkovitost na drugi strani pa seveda je potrebno tesno povezati in to tudi z ukrepi, ki so nekje v okvirih, lahko v okvirih fiskalne politike. Govora je bilo o novih EU pravilih in kar bo velik izziv za Slovenijo, kar pa bo tudi v kontekstu teh priporočil, ki sem jih zdaj navedel, je to nova evropska pravila bodo temeljila na verodostojnem srednjeročnem načrtovanju. In to je pa tisto, kar česar Slovenija trenutno ni bila sposobna izvajati. Mi smo srednjeročni okvir smo spreminjali približno 2 do 3-krat na leto in vse te vrednosti, tako da pomembno je, da se fiskalni sistem vzpostavi na način, da bo sposoben producirati verodostojno srednjeročno načrtovanje. To zaenkrat hvala. Hvala. Mislim, da imamo še ravno čas za en krog krajših vprašanj in odgovorov, da bomo imeli še čas za razpravo. Vem, da je veliko ljudi, ki bi tudi radi postavilo kakšno vprašanje ali pa dali svoje mnenje. Tako da bi šli še en krog, začel bi z vami, dr. Avbelj. Dostikrat se je ravno omenilo predvidljivost. Dostikrat pravimo sploh v gospodarstvu, tudi če so davke visoki, je fino vse, da vemo, kakšni so, da je to veliko vredno, če ve za leto, 2, 3, 5 naprej, kaj te čaka. Vi ste prej omenili tudi predvidljivost pravnega okolja. Sploh, kako to vpliva na delovanje lahko gospodarstva in širše družbe, ta predvidljivost? Še enkrat hvala za vprašanje. Zdaj, odgovor je samoumevan. Predvidljivost je sine qua non za vsakršno urejeno delovanje, življenje, za vsakršno urejeno državo. V Sloveniji smo se v zadnjih 2, 3 letih ogromno tolkli po prsih in se spraševali, ali smo pravna država, ali nismo pravna država, ampak bistvo pravne države je ravno v tem, da zagotavlja pravno varnost, pravno predvidljivost in zaupanje v pravo. To je tista stabilnost, ki jo neko okolje potrebuje, zato da lahko učinkovito in varno deluje, da se lahko zanese nase in na to, kaj bo, če ne bom tega spoštoval, katere sankcije se mi bodo zgodile. To smo danes že slišali. Ne pomeni pa seveda zahteva po pravni varnosti, predvidljivosti in zaupanju v pravo, da se oblast ne sme odzivati na družbene spremembe, ki se dogajajo. Obratno, torej zahteva po pravni varnosti, predvidljivosti in zaupanju v pravo, terja od oblasti, da ko se družba spreminja, da tudi ona ustrezno pripravlja nove ukrepe. Je pa ključno, da oblast to počne, katerakoli oblast, da to počne na prepričljiv način. Da torej za bodi si davčno reformo, bodi si reformo na področju delovnega prava, bodi si reformo na področju zdravstvenega zavarovanja, da oblast ponudi prepričljive razloge v javnem interesu. In da so ti razlogi predstavljeni že na samem začetku, v samih osnutih dokumentov in da potem ti razlogi so tudi predmet resnih razprav v parlamentu in v splošni javnosti, tudi strani resnih, kredibilnih medijev. In v Sloveniji,
po mojem mnenju, vseh teh razpravah, ki jih imamo o problemih davčne reforme, drugih nereform in nezaupanju v pravo, nestabilnost, ki se nam dogaja, to je vse odraz nekega širšega sistemskega problema, na katerega jaz že dolgo opozarjam, in to je na eni strani implozija političnega sistema, ki pomeni, da v odsotnosti resničnih političnih strank, v odsotnosti ljudi, ki bi imeli politično kilometrino, ki bi obvladali politično profesijo, imeli politično obrt, mi dejansko nimamo več delujočega parlamenta. Parlamenta, ki bi tudi strokovno v javno razpravljalskem smislu bdel nad tem, kaj mu predlaga njegova izvršilna veja oblasti. In v zadnjem času sem spremljal 3 do 4 zakonodajne predloge, zakon o dohodnini, da zakona o RTV-ju sploh ne omenjam, zakon o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja in zakon o delovnih razmerjih. Vsi ti zakoni so bili sprejeti po nujnem postopku, ne da bi predlagatelj, torej vlada, izkazala kakršenkoli kredibilen poslovniški razlog, da je bilo to sploh mogoče storiti. Na to je opozarjala zakonodajno-pravna služba državnega zbora, ni bilo nikakršne spremembe. Vsi ti zakoni so šli skozi parlament, skozi to parlamentarno sito kot po valjarju, z jezikom, ki niti ni več ustrezal ravni tega, kar naj bi zakoni morali imeti. Na to je opozarjala zakonodajno-pravna služba, ni bilo nikakršnega odziva. In mi imamo danes na papirju zakone, ki so notranje konsistentni, ki vnašajo v pravni sistem antinomije, ki so neizvedljivi, za katere vlada sama predlaga, da so neizvedljivi in da bo malce počakala, če bodo delovali, sicer jih bo pa spremenila. Torej, mi smo prišli v situacijo, ko je pravna entropija postala vsestranska. In to potem v sistemski ravni in s tem tudi sklenem, v družbo širi še en slabši, en zelo slab, globok, negativen sistemski učinek, in to je, če se sme javna oblast, javna sfera obnašati tako pišmeuharsko, če se sme javna sfera obnašati na način, da za svoja dejanja ne potrebuje navajati nikakršnih, sploh pa ne kredibilnih strokovnih razlogov, zakaj bi mi kot državljani se držali teh predpisov, v katere niti oblast ne verjame. In ko pa pridemo enkrat do tega stanja, ne, potem pa se nam začne ta pravna država od zgoraj na vzdol popolnoma topiti, ker navadni ljudje potem tudi več ne zaupajo vanjo. In to je tista ključna točka, na kateri mi smo in ki jo moramo nujno spremeniti, če želimo, da bo ta država v sistemskem smislu, v obliki konkretnih reform, ki jih potrebuje, zares lahko začela ponovno delovati kot dobro urejena država. Hvala. Doktor Mark, odvija se relokacija investicijskih tokov, industrije se nekatere vračajo nazaj v Evropo, tako imenovani onshoring, pojavljajo se določene geopolitične napetosti na različnih koncih sveta. Ali lahko to s pametno politiko izkoristimo tudi v Sloveniji, da te toke obrnemo k nam in smo na tako imenovanem upside do teh sprememb za naše gospodarstvo? Ja, no, jaz mislim, da res to, kar omenjate, te geopolitične tveganja, so ena stvar, ki recimo še 7 let nazaj, ne, o njih verjetno ne bi kaj dosti se pogovarjal, ne. Jaz mislim, da biznis to že zelo jasno čuti, da tistih 30 let, ne, globalizacije, ne, 90-a, 2000-a leta, kjer je v bistvu bila ekonomija ključen, ne, ključen ali pa praktično edini element za realokacijo industrij, ne. Industrije so šle na drug konc svetla, v bistvu čisti izbreku finančnih, ne, nižja delovna cena, delovne sile. Te stvari je po mojem saj za neko obdobje konec. Ne. Ta globalizacija, do katere je pač prišlo predvsem zaradi te, ne, bistveno bolj multipolarnega sveta, sili to, da biznis, ekonomija in ekonomske odločitve morajo bistveno več upoštevati tudi te geopolitične dejavnike, tveganja, to, ne, zdaj so pa že podatki zelo jasni, da se vidi, da te, če hoče, geopolitične stvari vplivajo na
na alokacijo, ne, industriji, jaz ne pravim, da so to zdaj glavni, ne, ampak če tega praktično 10 let nazaj ni bilo, ne, je to danes pomemben element odločanja. Jasno, odvisno je, kakšen je ta biznis, ne, mogoče mi v Sloveniji to, vsaj tisti, ki delajo več ali manj samo z, ne, partnerji v eurozoni, še mečken manj čutimo in čutimo mogoče posredno skozi to, kako so te, recimo, ne, tisti, katerim dobavljamo, potem vključeni v te globalne vrednosti, ampak tiste podjetja, ki pa delajo na različnih segmentih, ne, izven globalno, ne, izven eurozone, pa to že zelo jasno čutijo. Ne. Jaz mislim, da je tole desetletje v bistvu desetletje, kjer se dejansko karte svetovne ureditve ekonomske, ne, na novo spreminjajo. Ne. Novo spreminjajo, ne, mogoče po tistih 30 letih tega, če hočete, sistema, ki je temeljil na nekih pravilih igre, rule-based sistemu, ne, prihajamo v nekaj bistveno bolj bližje deal-based sistemah, ne, kjer v bistvu prihaja do teh konfliktov med ta glavnimi, ta velikimi igralci. To govorim zato, ker tudi Evropska unija kot celota, ne, če ne bo funkcionirala kot Evropska unija kot celota, ne, ni to nek posebej velik igralec, ne, vključno recimo s posamezno državo, ki je največja, kle Nemčija in tako naprej. Ne. Tako da, jaz mislim, da kle je, prihaja do res velikih sprememb in jaz se bojim, da gremo v en svet, ki bo šel v smeri neke bipolarnosti, ampak dobro, to ni tema za danes, bo pa ta bipolarnost, ne, govorim, ne, Amerika, Evropa na eni strani, dolar in tako naprej in na drugi strani Kitajska, zatem BRICS-i na drugi strani s svojimi plačilnimi sistemi, to bo neko okolje, ki za biznis ne bo tako predvidljivo, tako dobro, kot je bilo. Je pa res ta sistem, ne, pa na kratek rok lahko celo ponuja določene prednosti, ne, kot pravite vi, se stvari se selijo nazaj v države, ne, Amerika na veliko vleče investicije, investira doma, ne, v bližnje države, ne, Meksiko, tudi evropske države, tako da ja, to je sigurno neko področje, ampak jaz mislim, da tle Slovenija na nek način zopet imamo določene probleme zaradi tega, kar je bilo tlele rečeno. Ne, ko se ti seleš nekam bližje, ne, išče stvari, ki so pravno kolikor toliko jasne, ne, druga stvar je fiskalno, da so zanimive, davčno, ne, in tle, ne, že ta naša okrogla miza kaže, da nekih prav hudo velikih prednosti nimamo. Jaz sem gledal neke analize teh tujih investitorjev v Sloveniji, ne, da v tem kontekstu, govorim za lansko leto, tako da mogoče to, pardon, za leto 2022, ne, zelo jasno je, da oni še vedno vidijo te prednosti naše na področju kvalitete infrastrukture kadrov. Ne, ne, izrazito pa kažejo kot negativno stvar tole, kar je bilo rečeno. Ne. Pravni okvir, ne, predvsem nepredvidljivost, davčne stvari, ta obremenjenost, to, kar je bilo rečeno glede zlasti teh plač za najvišje segmente in to je jasno stvar, ki verjetno, ne, ko se vračajo te industrije bližje, grejo morda kam drugam, kot bi si mi želeli. Tako da to je nek trend, ki se dogaja in mi bi ga lahko izkoristili, ampak mislim, da ga žal ne. Hvala. Doktor Redak, kakšni pa so obeti konkretno za gospodarstvo za leto 2024, kaj to pomeni za konkretno slovensko gospodarstvo in tudi posledično za državne prihodke, ki vzdržujejo vse socialne sisteme? Kaj to pomeni za nas? Ja, mislim, da tako kot opozarjajo mediji in kot opozarjajo gospodarstveniki, gospodarstvo v Evropi se ohlaja, torej najnovejši kazalci, ki so bili pripravljeni za evro območje, kažejo, da torej po tem povratku, pravzaprav oziroma po COVID-u, da ta del se je zdaj, ta rast se je umirila in da pravzaprav zaradi sklopa dejavnikov, med katerimi so seveda geopolitična tveganja, torej vojna v bližini, potem dvigi stroškov zaradi tega, posledično tudi povečevanje stroškov financiranja, pomankanja delovne sile, hkrati tudi apreciacija evra, kar na nas neposredno sicer ne vpliva, ne, ampak bomo pa čutili to zagotovo preko nemškega, avstrijskega gospodarstva. Da pravzaprav napovedi so, da rast, kot je povedal profesor Mrak, sicer bo, ampak bo zelo šibka, torej pod odstotkom recimo rasti produktivnosti. Tudi recimo podatki o indeksu industrijske proizvodne za Nemčijo, za Avstrijo, za zadnje leto kažejo, da praktično v vseh panogah, oziroma večini panog, so številke rdeče.
kar je slaba napoved tudi za slovensko gospodarstvo, ki ustvari 90% recimo BDP-ja tako čez palec v izvozu. Mi se hkrati v Sloveniji soočamo na tej točki, torej ob relativno nizki produktivnosti, tudi nizki rasti produktivnosti, še hkrati, pa ne samo mi, s transformacijo, dvojno transformacijo, eno je digitalno, eno je zelena transformacija, ki bo vseh evropskih držav pravzaprav zahtevalo velike investicije. Sredstvo za investicije ni, v Sloveniji pač je dodana vrednost, kot sem prej rekla, v veliki meri gre za plače, pač ne me narobe razumeti, plače seveda morajo biti take, da omogočajo spodobno preživetje, ampak treba je graditi na tem, da se bo omogočalo povečevanje te dodane vrednosti in s tem tudi investicij in krepitev konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Hkrati se bomo pa zelo hitro soočali, tako kot je bilo omenjeno, z resnimi težavami zaradi demografskega prehoda. Torej te številke, ne, ki kažejo, da recimo breme starejših je recimo trenutno okoli 36 prebivalcev, ki so stari nad 65 na 100 tistih, ki so 20 do 64, to bo v naslednjih 16 letih šlo na skoraj 50. In kaj smo mi v Sloveniji sposobni sprejeti v ne vem, 16 letih, kaj smo sposobni narediti in pa tako, kot je bilo pa je krasno rečeno, potrebno je razmisliti, ne? Potrebno je razmisliti o komplementarnostih in narediti reforme, ki bodo učinkovito naslavljale več problemov, ne pa pričakovati, to je pa še ena stvar, na katero se mi zdi, da smo se navadili, tako kot profesor Mrak povedal, da pač so fiskalna pravila bolj ohlapna, torej da bo za vse poskrbela država. Ne bo, ker ne more, ker država smo mi, država pač mi plačujemo davke in tega denarja ne bo. In če dam mogoče za konc en banalen primer, ampak mislim, da ga bodo ljudje zelo dobro razumeli, govorimo o zdravstvu, o modernem zdravstvu, govorimo o terapijah, na drugi strani recimo New York Times je pisal o levkemiji, $500,000 verjetno, ne evrov, si pa nisem zapomnila, no, ampak na terapijo. To pomeni čez prst, da bi mogli 10 Slovencev delati celo leto, da se pozdravi enega takega človeka, brez da bi podjetje karkoli investiralo in brez da bi kdorkoli jedel, 10. Mi pa imamo na leto novo obolelih za rakom, mislim, da okoli 15,000. Tako da mi si modernega zdravstva ne bomo mogli privoščiti kot družba, bomo pač zbirali zamaške, ampak tudi to, tudi teh ne bo dovolj. Tako da mogoče je treba gledati tudi v tem kontekstu, kar je bilo tudi omenjeno, torej socialna država, kvaliteta šolstva, vse to si bomo lahko privoščili, če bomo ustvarjali več. Tako da treba podjetja podpreti v teh prizadevanjih, da se jim omogoči prestrukturiranje in večjo učinkovitost in s tem bomo bolj živeli vsi. Tako da hvala. Hvala. Magister Simič, vodili ste strateški svet za debirokratizacijo, v katerem ste takrat predstavili in tudi nekaj že uresničili konkretnih predlogov za zmanjšanje predvsem birokratskih bremen. Ali vidite, da se tudi pod zdajšnjo vlado, katere od vaših predlogov oziroma pot, ki ste jo takrat začrtali, uresničujejo? Med enimi konkretnimi ukrepi, ki ste ga pa predlagali, je bila tudi uvedba razvojne kapice. Kaj mislite o temu? Vemo, da je ratala postala to skoraj tabu tema v Sloveniji, medtem ko imamo pa na pravicah iz sistema v Sloveniji se mi zdi zelo radi kapice. Vemo, da imamo kapico pri pokojnini, imamo maksimalno pokojnino, da smo omejili bolniške oziroma še znižali to višino. Kako je s tem? Torej, če greva po vrsti, kar se tiče tega strateškega sveta za debirokratizacijo, takrat smo pač uvedli določene spremembe, tudi olajšave, znižali tudi neke davčne stopnje. Bila je tudi razvojna kapica v temu zakonu in če vam povem iskreno, torej, takrat so mediji očitali, da je to Janša umaknil iz zakona, torej umaknil sem jaz, iz enostavnega razloga, ker zakon ne bi šel skozi, če bi razvojna kapica ostala not. Manjkala sta nam pa dva glasova. Dva glasova od treh, bom rekel, mislim, da so bili tri ali štiri člani Desusa, dva nista hotela nikakor pristati na to na socialno kapico, sem štirikrat sedel z njimi, štirikrat sem se dogovoril, da bodo glasovala za, ko sem šel ven, so bili proti. Enostavno njihova obrazložitev bila tako enostavna, da če bo uvedena razvojna kapica, ne bo pokojnin. In za mene je bil to šok in potem sem normalno šel do predsednika vlade, se rekel, zakon ne bo šel skozi, če ne umaknemo socialno kapico in potem smo jo pač, razvojno kapico smo jo umaknili. To je bil za mene en velik osebni poraz, zaradi tega, ker sem pač želel, da se uvede. Tudi zahvaljujem se vsem vam gospodarstvenikom, ker vem, da ste veliko lobirali in delali na temu, ampak enostavno
mi rabimo v državnem zboru večino glasov. In če tega nimamo, ne gre. Danes socialno kapico lahko uvedejo z levo roko. Torej, samo dajo na glasovanje in je zadeva sprejeta. Žal tega ni bilo. Mi pa socialno kapico že imamo. Torej, jaz ne vem, se bo kdo odločil sprožiti ustavni spor. Mi imamo socialno kapico pri SP-jih. SP ima maksimalni znesek prispevkov, ki jih lahko plača. In mene preseneča, da se do zdaj ni nihče odločil, da bi sprožil neki ustavni spor zaradi enakosti tega. Ne? Kar se tiče ostalih zadev, jaz vam sem tukaj zdaj pač dal neko davčno reformo, kako bi jo jaz naredil. Ne bi delal letos neke velike davčne reforme, zaradi tega, ker prvo ni časa in tudi tega ne bodo mogli narediti, razen če bi nas hoteli zavajati, da neki delajo. Zaradi tega, ker vlada oziroma državni zbor ima veliko nalogo, do oktobra mora spremeniti zakon o davčnem postopku, ki ima veliko členov, če 400. Zaradi tega, ker je ta zakon zaradi banalnega davčnega postopka padel na ustavnem sodišču. In je trenutno ni v skladu za ustavo. In ga je treba pač popraviti. Torej, tu imajo dosti dela, drugače pa lahko naredijo, veste, 1, 2, 3 par popravkov. Če gremo kar po vrsti, dohodnino bi jaz dal v razponu med 16 in 40, oziroma maksimalno 45%, da nimamo tiste progresije. Če se zdaj dotaknem obveznega zdravstvenega prispevka in prostovoljnega prispevka, torej, jaz čakam reakcijo ljudi pri plači za januar, ki jo bodo dobili februarja, ko bodo videli, da jim na plačilni listi manjka 35 evrov. Ne? Ker jaz občudujem politike, ki lahko grejo na televizijo in rečejo, mi smo ukinili prostovoljni zdravstveni prispevek. Kako si ga ukinil, če si mi uvedel enega obveznega? Pomeni, prej, kar sem plačal, sam mi bo zdaj trgal od plače. In takrat, ki je bilo govora, da bo ta prispevek olajšava, se spomnite, so se takoj začeli, prav smešni napadi, da pa on z visoko plačo bo prišparal več na prispevku. Ja, normalno, če ima progresijo tako. Jaz sem delal izračune, 1000 evrov bruto plače pa 6000 evrov bruto plače, ni 6-krat večja dohodnina, je 18-krat večja dohodnina. In normalno je, da on, ki je v zgodnjem razredu, da njemu dohodnina. Ampak to poslušamo tudi pri uvajanju više splošne olajšave. Ne? Ker smo jo pač takrat predlagali, da bodo bogati imeli od tega več. Ja, ampak bogati prej dajo več not. In zato tudi pri splošni olajšavi je bil jaz postavil na 7000, tako kot je bilo prvotno mišljeno. Davko dohodka pravnih oseb bi ga znižal, to res med 15% in 17%. Če grem naprej, najem, normalno, že takrat je bil moj predlog 15 in ga še zmeraj zagovarjam, kajti mi se moramo zavedati, da je veliko stanovanj, ki se daje v najem. In vem, kaj se dogaja, jaz sem v praksi, meni prihajajo zavezanci, vem, kaj počno in tako naprej. Ti z neko nižjo stopnjo bodo več ali manj skoraj vsi šli not v prijavo, ker za 15% se enostavno ne bo skrival. Glede socialnih prispevkov, tukaj pa nisem zagovornik za znižanje socialnih prispevkov, zato ker vem, da se bodo znižale socialne pravice. Sem za to, da socialni prispevki se znižajo, da ostanejo pravice identične. Ampak še nekaj, vse že danes vemo, da gre milijarda cirka iz proračuna za pokojnine. Pomeni, vsako zmanjšanje prispevkov pomeni večji priliv, prerazporeditev dohodka iz ostalih davkov na prispevke. Zato tega pravim, da tukaj nisem. DDV, tukaj sem pa jaz bil že ves čas zagovornik, tudi če bodo šli gledati poročilo fiskalnega sveta iz leta 2011, sem že tam predlagal dvig iz 20 na 22. Torej, če nekje zmačuješ, moraš nekaj dati gor. Ne? In DDV je tisti, ki prinese takoj v proračun in bi bilo dobro mogoče razmišljati iz 22 na 23. Kar se tiče obresti, dividend, kapitalskih dobičkov, bi jaz predlagal, da je to na 20%, danes imamo 25, s tem, da bi tudi leta, ta štetja let za kapitalske dobičke zmanjšal na 5 ali 10 let in pa bi še tukaj razmišljal o eni zadevi pri kapitalski dobički, to je ok. Torej, slišim neke govorice, da ne bi ukinili prvi dedni red, da ne bi bil obdavčen, torej to bi jim predlagam, da ne pustijo pri miru, kajti bo prevelik revolt ljudi. Preboženje, kot sem povedal, zagovarjam na 0,3%. Šesti dohodninski razred ne razmislijo in to so vse take mehne olajšave, kjer jih lahko hiter spremeni. Res je, pri takih spremembi bo prišlo do izpada. Ampak komu gre ta izpad? Državljanom. Torej, država ne razmisli malo na izhodni strani,
pa bo prišparala. A veste, mi vidimo, da vsak premik na izhodni strani pomeni 100 milijonov, 300 milijonov, 400 milijonov, po drugi strani pa na vhodu, če hočemo nekaj zmanjšati, pa takoj prave. Nikoli ne bom pozabil, ko smo naredili reformo leta 2000, kako so nas napadali nekateri poslanci, takrat so izračuni kazali, da bo izpad 200 milijonov na leto. 4 leta je 800. Poslanci so to spremenili v eno leto 800. In so govorili o 800 milijonih v enem letu. Torej, veste, s tako, bom rekel, destruktivnimi razgovori, pogovori ne bomo prišli nikamor. Mi moramo vedeti, kaj hočemo, a rabimo več davčnih zavezancev, a jih ne rabimo, ali želimo, da tisti, ki smo tukaj, delamo normalno. Glede, k meni prihajajo podjetniki, vem, kako je to. Veste, kam je pa najbolj? Najbolj mi je pa, ko pridejo kakšne starejše gospe, ki dajo kaj v najem ali pa prodajo stanovanje. Jaz njej ne morem razložiti, da ona mora na kapitalski dobiček plačati 25%. Ona pravi, to je kraja. Se neko, ja, gospa, ampak mi se borimo za to, da se to zniža. Zakaj tudi vi ne zagovarjate, da se zniža? Ja nisem vedela, da je to visoko obdavčeno. Torej, ljudje doskrat sploh ne vejo, kakšne davke imamo. In jaz to opažam, zato tega pravim, če bo od tega šlo kaj naprej, bo super, naj pač nekaj naredijo in spremenijo, ampak jaz ne pričakujem kaj dosti, kajti čez 2,5 meseca bo konec marca in bomo takrat slišali, kakšna bo davčna reforma. Za zaključek še dr. Kračun, nakratko, ali je sploh smiselno se lotiti davčne reforme? Danes smo že večkrat rekli, da je vse povezano. Delati davčno reformo brez istočasnega delanja zdravstvene in pokojninske reforme ali bolje počakati na skupaj? Kratek odgovor na vprašanje, ne. Ampak, mogoče kljub temu, kaj povem, namreč, to slabšanje strukturnega položaja javnih financ, ki smo ga omenili, pravzaprav omejuje manevrski prostor fiskalne politike da se soočimo z dolgoročnimi izzivi. Sicer je res, da je ena od glavnih pridobitev civilizacije pravzaprav ta, da vedno boljše kvalitetnejše življenje omogoča tudi daljšo življenjsko dobo. Ampak temu je treba prilagoditi tudi fiskalni sistem in temu je treba prilagoditi tudi sisteme, ki servisirajo to daljšo življenjsko dobo. Zdaj, kar se tiče, torej to gre za zdravstveni in pokojninski sistem predvsem in vse, kar ga spremlja dolgotrajna oskrba in podobno. Ampak, kar se tiče zdravstvenega sistema, sta tu dve značilnosti. Prvo, da je to zelo zapleten problem in še zdaleč ga ni mogoče rešiti samo z finančnimi instrumenti. In drugo, da je zdravstveni problem akuten, torej treba ga rešiti zdaj, ker se zdravstveni sistem sesuva. Seveda ima pa to tudi svoje fiskalne posledice, vidimo tudi potem, da se transferi iz proračuna v zdravstveno blagajno povečujejo. Na drugi strani, pokojninski sistem je nekoliko lažji, torej manj zahteven, ampak seveda nič manj nujen za to, da se čim prej z njim soočimo. Namreč postopoma z daljšanjem prebivalstva se tudi spreminja razmerje med vplačniki v pokojninsko blagajno in prejemniki. Ampak tukaj kolega Mrak je sicer omenil, da reforma pokojninskega sistema ni enostavna in da je treba marsikaj upoštevati, s čimer se strinjam. Ampak v osnovi pa je vendarle izračun, vendarle je v osnovi število plačnikov in število prejemnikov, oziroma povezano leta službe in leta življenja po službi. In to je pač potrebno uskladiti, čeprav se seveda nekateri upirajo podaljševanju pokojninske dobe. Ampak osnovna maksima bi lahko bila, dajmo življenje letom. To pomeni, daljše življenje je tudi aktivnejše življenje, ampak to ima na tem lahko temelji tudi pokojninska reforma. Pomemben je prispevek fiskalne politike razvojnemu potencialu gospodarstva. Tudi v tem smislu, da ukolikor finančni trgi zaznajo
zaznajo tveganja pri glede vzdržnosti javnih financ, bo to gospodarstvo še kako občutilo pri problemi svojega nastopanja na trgu in pri problemi svojega financiranja. Torej, dobra fiskalna politika ne sme puščati nikakršnih dvomov o sposobnosti države, da poravnava svoje obveznosti, kajti karkoli drugega lahko močno prizadene gospodarsko življenje v državi. In tu, na to se pa navezuje vzdržnost javnega dolga. Slovenija je v zadnjih letih javni dolg relativno glede na bruto domači proizvod precej povečala. Sicer smo še vedno nekoliko pod poprečjem Evropske unije, ampak Evropska unija ima tudi Grčijo, Italijo, Francijo, ki so si leta in leta nabirali tako visok javni dolg. Zanimivo je, da se je v zadnjem letu delež javnega dolga v BDP-ju nekoliko znižal, ampak to je izključno posledica inflacije. Glede na to, da so finančne obveznosti praviloma niso povezane, niso občutljive na inflacijo, bruto domači proizvod pa je seveda inflacija napihnila. Imamo tukaj neko navidezno izboljšanje, ampak backlash lahko pričakujemo v prihodnje preko višjih obrestnih mer, preko težjih pogojev zadolževanja, preko zaostrenih pogojev na finančnem trgu, še posebej ob dejstvu, da Evropska centralna banka ne odkupuje več obveznic držav oziroma zmanjšala odkupe na sekundarnem trgu. Tako da izzivov za fiskalno politiko in tudi za reforme je ogromno. Nekateri so tako nujni, da jih je potrebno nasloviti takoj. Pri nekaterih si lahko še vzamemo nekaj časa, ampak morajo za to biti rešitve toliko bolj temeljite, kot je to recimo pokojninski sistem. Kakorkoli pa izvoljena oblast ima tudi odgovornost za to, da probleme, ki se nakazujejo, da rešuje in da nam čim prej predstavi rešitve, s katerimi seveda nikoli ne bomo vsi zadovoljni, ampak ki kažejo določen napredek in določeno perspektivo v tem sicer negotovem svetu in negotovej prihodnosti. Hvala. Zdaj pa mislim, da si bomo vzeli še nekaj časa, če ima kdo iz publike še kakšno vprašanje oziroma bi rad naslovil kakšno temo, ki je še nismo uspeli omeniti danes. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Vsi, ki smo danes tu in posloh zato, ker nas je tako veliko, je to dokaz, da nam je mar, kaj se dogaja. Ugotavljamo pa, da situacija, ki je danes, ni trenutna, pa ni problematika te vlade, ampak je verjetno problematika tudi vseh predhodnih vlad. Mogoče, ko je gospod Simič rekel, ko smo reševali z gospodom Bajukom 2006, pa ko smo reševali 2000 leta, smo se dobili vsi skupaj od ljudi iz gospodarstva, vlade in smo nekaj naredili. Torej, mene zanima, detaljni ukrepi, ki ste jih navajali, so zagotovo verjetno dobri, ampak dvomim, da bo šli skozi, zato ker niso od tistih, ki so na oblasti. Jaz mislim, da je treba razmisliti o enem širšem konceptu, torej kako pristopati k takšni problematiki v bodoče. Da razložim. Torej, kdo smo deležniki? Deležniki je vlada, ki skrbi za proračun, ki ima prihodkovno in odhodkovno stran. Na prihodkovni strani je gospodarstvo. Gospodarstvo je različno. Imamo mala podjetja, imamo velika podjetja, imamo tuja podjetja in imamo diskrepancijo, ko smo jo danes videli, oziroma ko jo poznamo, ko je Umar odlično naslovil in točno vemo, kje so problemi. Torej, na eni strani imamo izrazito nizko efektivno obdavčitev,
Na drugi strani imamo visoko obdavčitev delovne sile. Zakaj ne pride do te izravnave? Zakaj, bom drugače vprašal, zakaj vse ostale predhodne vlade niso prišle do te izravnave? Čez 3 leta bo nova vlada. Torej, kakšen mora biti koncept? Oziroma, kje je problem? A je problem v nepoznavanju, torej, da vlada nima dovolj kompetenc, strokovnih kompetenc, ali je problem v tem, da nima prave usmeritve, torej, nima pravega naslovnika, pomeni, da ne dela za dobro državljano, za dobro gospodarstva. Ali se tega sploh ne zaveda? Ker mene je danes prepričal predvsem poročilo Umarja, ki je izjemno detaljno. Torej, mi vemo, kje je problem. Če bi šli k zdravniku, zdravnik ve, kje je problem. Do ozdravljanja pa ne pride. Pa ne pride zdaj, lani, letos, pred lani. Ampak ne prihaja zadnjih 15 let. Kaj se je zgodilo v zadnjih 15 letih? Svet se je drastično spremenil. Drastično. Od migracije do izjemnega povečanja bogatih in tudi povečanja revnih. Okolje se je drastično spremenilo. Ampak če bomo ta vlada ali pa jutri nova vlada iste rešitve, isto problematiko naslavljala na isti način, smo mi v tej zanki napačnega pristopa še nadaljnjih x let. Torej, moje vprašanje je, kakšen mora biti novi frame, kakšen mora biti novi okvir, novi konsens med deležniki, da bomo iz tega izstopili ven. Hvala lepa. Bi kdo želel odgovoriti, gospod Simič? Samo eno vprašanje imam nazaj. Kjero efektivno stopnjo ste imeli v mislih? Davčno podjetje, obdavčitev podjetij. Zadeva rešljiva zelo enostavno. Ukine se olajšave in vsi imajo 19 oziroma 22. Zdaj pa me zanima, kdo od vas je za ukinitev olajšav? No, povejte mi zdaj na glas, bodite odkriti, no. Ker ne bom, če ne vam bodo ukinili olajšave. Torej, mi se hvalimo, torej, mislite, kaj je meni smešen? Ker poslušam predstavnike vlade, ki na televiziji govorijo, kako imamo mi olajšave za raziskave, razvoj in ono, v isti sapi pa govorijo, da je nizka efektivna obdavčitev stopnja. Poskušam opirati po kmečk. 100 malih podjetij, ki ima dobiček 1000 evrov, ne, plača 19%, a je tako, skupni dobiček dobolaže. Je splačal se 190 evrov, a ne? Potem pa imamo eno veliko podjetje, ki ima dobiček 100 tisoč evrov pa 100 tisoč olajšave. On je plačal nič. Koliko je efektivna stopnja? A veste, oni so plačali 190, pomeni efektivna stopnja na 101 tisoč evrov je 190 evrov. In zdaj bo meni nekdo rekel, efektivna davčna stopnja je pa skoraj nula. V tem je problem. Samo pogledajte največja slovenska podjetja, ki imajo možnost uveljavljati olajšave, vseh nimajo vsi. Oni imajo visoke dobičke in te olajšave in oni spravijo stopnjo dol. Mi imamo veliko podjetij slovenskih, predvsem kakšnih manjših, ki imajo obdavčitev več kot 19%. Tisti, ki se ukvarjate z davki, vete, da imamo kakšne odhodke, ki v davčni bilanci niso odhodek. Reprezentanca in tako naprej. In to mi povečuje davčno osnovo, to imam, da obdavčitev več kot 19%. In zaradi tega se meni zelo težko pogovarjati, veste, z ljudmi, ki kar nekaj povejo, pa ne vejo, kaj se zadi zgodi, kaj porušiš. To, kaj bi imel dominje, ne? Se pravi, bom porušil eno dominjo, pa ostale ne bodo padle. Bodo padle. In zaradi tega jaz pravim, da zdaj pa, kar se pa tiče Umarja, mene ne prepriča zaradi tega, ker mene bi prepričal, ki bi naredil analizo zadnjih 10 let, koliko je se držal. Zaradi tega pravim. A veste, in jaz, ki vidim efektivno stopnjo in ki vidim olajšave na isti predstavitvi, me ne prepriča, zato, ker sta kontradiktorni. Če hočeš efektivno stopnjo zvišati, moraš ukiniti olajšave. Če pa hočeš imeti olajšave, pa nisi konkurenčen. Tako da to pozabo in tudi DDP, davko dohodka pravnih oseb, je pomenil, torej včasih smo pobrali na leto, torej v času takrat 2006 je bilo, mislim, da nekaj čez milijardo, pol je to padlo, ker je bila kriza, je padlo pol tam nekje nad 400 milijonov, zdaj je leta 2022 je bila milijarda pa pol.
pomeni, da podjetja dobro delajo. In dejmo jim to pustiti in dejmo jim pomeni. En gospod na začetku so se pogovarjali, da bi bile še imeli dodatne olajšave. Se strinjam, no tamle sedi, no. Samo ne me zdaj še. Pomeni olajšave, ne, to meni normalno je. Ti, ki se od zun hvališ, ki predstavniki vlade hodijo v tujino, oni, ki se hvalijo, pravijo, gledajte, pridite k nam, mi imamo olajšave. Pridejo pa k nam domov pa rečejo, efektivna stopnja pa preniska. Veste, meni ne deluje ZKP, jaz pravim zdrava kačka, klinička pamet mi ne deluje tukaj. Evo, zdaj bomo pa na olajšavah. Ja, hvala lepa, lep pozdrav. Za gospoda Avbla bi imel eno vprašanje. In sicer na začetku z temi velikimi številkami, bi rekel, čakajočih ustavnih presoj. 2000. Kje je problem? Je problem v ustavi, ustavnem sodišču, ali je problem v zakonodajnih postopkih oziroma, bi rekel, parlamenti in vlada, ki pravzaprav te zakone pripravlja, ki se potem enostavno postavljajo v vrstvo za ustavno presojo. To bi bilo prvo vprašanje, drugo pa kar se tiče davčne zakonodaje. Gospod Mrak je omenil, da mogoče bi bilo bolje, če ne bi bilo. Tu bom rekel, to se ne strinjam, ker mislim, da v zadnjem letu pa pol za to metodo počasnega kuhanja žabe je prišlo nekih novih 10 davčnih obremenitev. In jaz mislim, da te niso bile delane sistemsko ali konceptualno, ampak so bile delane kar tako. In jaz mislim, da je v ta sistem treba pač narediti nek red. Bojim se pa, da je predsednik vlade žogico vrgo na stran gospodarstva, kaj te pričakuje, da ga bomo v 3 mesecih skupaj za gospodarstvo pripravili nov zakon, kar je nerealno. Hvala lepa. Dr. Abel, izvolite. Hvala lepa za to vprašanje, ki ga bom izkoristil tudi kot opravičilo, ker bom moral predčasno zapustiti tale dogodek. Zelo preprosto, kot sem že uvodoma želel preprosto povedati, pa morda nisem, jaz na sodstvo, tudi na ustavno sodstvo, gledam kot na oblastveno storitev za državljane, da razrešuje spore, ki nastanejo. In če imamo tako na strani ustavnega sodišča, kot na strani sodstva, problem z upravljanjem te storitve, je razlog pri tistemu, ki to storitev opravlja. In v raziskavah, ki jih počnemo že kar nekaj časa, tudi primerjalno pravnih, pokažemo, da sam model, sam koncept našega sodstva ni več v duhu časa. To je nek zastarel sistem, ki je okoren, počasen, izrazito formaliziran, tudi zbirokratiziran, ki nujno potrebuje reformo, vendar do te reforme bo prišlo lahko samo tedaj, ob neki ugodni, seveda, politični klimi, ko se jo bodo zavedali tisti, ki v sodstvu delujejo in ustvarjajo. In ravno to je tisto, kar me pa navdaja s pesimizmom. Jaz mislim, da te zavesti med samimi sodniki, tudi ustavnimi sodniki, ni. Če greste vi prebrati letna poročila, bodo vedno znova rekli, potrebujemo več strokovnih sodelavcev, potrebujemo večjo hišo, potrebujemo še več birokracije. Skratka, nič pa ne potrebujejo v tem smislu, da bi zamenjali sam koncept svojega delovanja. In tu ni treba iti daleč. Obstajajo primerjalno pravni pač primeri, kako lahko tako redna sodstva kot ustavna sodišča mnogo bolj učinkovito delujejo. Absolutno pa nisem za to, kot samo ustavno sodišče predlaga, da bi se razbremenilo, da bi si lahko ono samo izbiralo primere, o katerih bi odločilo. Predstavljajmo si, kaj bi to pomenilo, kakšno potencialno arbitrarnost bi to lahko pripeljalo na ustavno sodišče. Tisti primeri, ki bili potencialno politično nevarni, ne bi nikoli dobili političnega epiloga, ostali bolj rutinski pa ja. In seveda, ne, eno je koncept model sodstva, drugo je pa seveda, kdo so tisti posamezniki, ki to storitev zagotavljajo. In po mojem mnenju smo se sploh v zadnji sestavi ustavnega sodišča, se je politika mnogo bolj in mnogo preveč ukvarjala s vprašanjem, kdo bo naš ustavni sodnik, kaj bo ta storil za nas, namesto zato, da bi se vprašala, ali imamo opravka in ali smo na ustavno sodišče postavili resnično največje ustavno pravne strokovnjake, ki bodo to storitev lahko zagotavljali. In enako velja tudi za vprašanje rednega sodstva. Vprašanje je pravo, rešitve so jasne, problem je samo to, da ni nikogar, ki bi to zaenkrat lahko
spremenil skozi sam politični demokratični postopek v parlamentu. Doktor, lahko sam jaz še pokomentiram ta drugi del, drugi, oziroma drugo vprašanje, ki je bilo vezano na to davčno reformo. Ne? Ja, jaz sem rekel, da sem proti davčni reformi zdaj v temle kontekstu, ampak v tem kontekstu. Ne? Da jaz ne govorim o tem, da davčna reforma v Sloveniji ni potrebna, ampak po tej improvizaciji, ki je bila narejena v zadnjih dveh letih, vključno z tem, da bo nova celovita davčna reforma pripravljena v treh mesecih, jaz v to stvar ne verjamem. Ne? Ker tudi vem približno, kakšne so ekipe in da bi zdaj podprl, da pejmo davčno reformo, ne bom tega naredil, ker mislim, da bo lahko takšna dodatna improvizacija lahko naredila sam več zmede kot koristi in zato v tem kontekstu je bilo moje stališče, da je bolj, da tega ni, ne? Če hočete v nekem kontekstu damage controla kot karkoli drugega. Ne pa to, da določene spremembe sistemske ne bi bile potrebne. Jaz ne verjamem, da jih lahko v treh mesecih zares pripravimo. Tisti, ki se z davki ukvarjajo, ne, vejo točno, kako se te stvari pripravljajo in tudi tista reforma, ki je bila omenjena, ne, se je pripravljala kar precej dež časa, ker je treba kakšno stvar zračunati. Ne? In te stvari, ki jih treba zračunati, je treba doskrat računati na skozi individualne stvari, ne generalno, tako da, kot rečeno, ne, jaz mislim, da to ni realno in če to ni realno, potem ne mešati nekaj, da bo naredil dodatno zmedo, ki od jo že imamo. Sam še nekaj veš tukaj dobro pri tej davčni reformi. Ne? Torej, če jo želijo narediti, prav gotovo ne bodo naredili tako, kot sem jaz predlagal. Pomeni kontra, ampak zdaj pa dajmo računati. Če jo naredijo letos, do konca leta, recimo, da so ful pridni, in začne veljati 1.1.25. Kdaj bodo prve odmere prišle? 2026, ne? Kaj je 2026 volitve? Torej, kdo bo delal takšen samomor? Da bo danes sprejel slabo zakonodajo? Zato jaz upam, da bodo sprejeli tako zakonodajo, kot sem jaz predlagal, da bo ugodna za nas, da bodo lahko na volitvah 26 uspešni. A lahko? Se mislim, aha, kaj potem pa? Jaz bi samo še odgovoril na tale izziv, hvala no, za izziv, okrog telih olajšav za razvojne raziskave. Sem Janez Novak, ustanovitelj podjetja RLS, ki smo že postali veliko podjetje, začel sem sam, ampak imamo seveda, uveljavljamo davčne olajšave v razvoju, nas je okoli 100 vrhunskih strokovnjakov, ampak naša efektivna davčna stopnja je 17%. Ne. Imamo pa kar dober dobiček, ne, tudi na račun tega, ker smo ogromno znanja zaščitali, ustrezno zaščitali. Ne, nimam, ampak imam pa eno drugo, bi rekel, pobudo ali pa vprašanje, ne, kako bi bolj učinkovito spodbujali, jaz sem tu član upravnega odbora na inštitutu Jožef Štefan, ampak sprašujem se, kako bi bolj učinkovito spodbujali tisto najbolj žlahtno, kar Slovenija lahko, s čemer Slovenija lahko zasluži po svetu, ne, to je znanje ugrajeno v izdelke ali pa storitve, v karkoli. Ne. To se pravi, mi pri teh davčnih olajšavah na ne vem, nekaj, kar uveljavljamo na neko obljubo, da bomo enkrat nekaj naredili v bodoče. Ne. Prešujem se pa, kako bi lahko naredili tako, ne, da bi mogoče za bolj za te raziskave razvoj z nekimi drugimi viri pokril, ne, ob enem pa takrat, ko nekaj pa res rata, ne, nam je rata, ne, in ko dobivamo zelo lepe dobičke iz tega početja, ne, takrat uveljavljali, takrat nam dala država davčno olajšavo, ne, pa bi dal mogoče še en pogoj, ne, da se tisto takrat v smislu ne take pozitivne povratne zanke, ne, spet del tega vlaga pa v nov krog pridobivanja znanja za napredne izdelke. Ker če nekaj počneš, ne, ne počneš tako, je to nek kontinuiran proces, ne. In to se mora ta spirala dvigati. Ne? In če bi to v Sloveniji uspeli narediti, ne, bi verjetno bila blaginja boljša. Ne? To, kar je prej ta gospod Zumarja govoril o pomenu inovacij. Ne? Tako da nisem za ukinitev. To je prvi odgovor. Ne? Iščem pa, oziroma vam tudi postavljam vprašanje, če obstaja kakšen način, da bi to
da bi na tem način, ki bi neko povratno zanko vzpostavil, ne, da bi davčna olajšava ne bila na obljubo, ampak na izvedeno. Hvala. Ja, torej, gledajte, vse je možno. Torej, meni, kaj kdo reče, da se nekaj ne da narediti. Vsak zakon se da spremeniti zelo hitro in vsako določbo uvesti v not. Tam imam en primer. Kdo si je od vas predstavljal pred letom 2006, da boste lahko na FURS poslali prošnjo za obročno plačilo dohodnine brez enega samega listka? Se je kdo predstavljal? Ne. In to sem jaz takrat predlagal leta 2006, ker sem rekel, veste kaj, vi v FURS-u to rešujete 5 mesecev. Če mu date na 3 mesece brez enega samega listka, bo plačal v 3 mesecih. In grem na te vaše olajšave. Vse je možno narediti. In ne vem, če ste brali moj blog o donaciji. Minister za finance je pozival k donacijam. Torej, jaz sem to namerno napisal tisto, zaradi kaj? Zato, ker se že leta in leta borim in tudi, če bi šli gledati moje predloge iz strateškega sveta za debirokratizacijo, je bila, da se donacije povečajo iz teh zdaj 1% pa še nekaj na 20% obdavčenih prihodkov. Če ljudje želijo dati, naj dajo. In ker mi to želimo, mi zmer pravijo na ministrstvo za finance, veste kaj, to bo pa pranje denarja, ker tako je pomislil na neka društva, to bo on, to bo tist. Ko pa je njim ustrezal, so pa rekli, dajte nam donacijo, bo 100% odhodek. Jaz zagovarjam to, da se donacija poveča in tam bote najdli cel kup ljudi, ki vam bodo hoteli dati, ker donacija je tisto, ki ti hočeš dati nekomu. Tukaj se lahko naredi, olajšave so pa tako, olajšava se pa lahko reče, je enkratnih 100%, je duplih, je lahko 200% olajšava od neke zadeve, če je res, bom rekel, zanimiva, ampak vi morate imeti nekoga, ki bo to razumel in bo to vašo zadevo spravil naprej. Problem je pa ta, ko meni današnji predsednik vlade pred volitvami pravi, kaj če meni nižji davki. Veste, to bi pa ne gre skupaj in zato jaz ne pričakujem, da bomo lahko imeli kakšno ugodno davčno reformo. Jo ne pričakujem in žal, pravim, če me bodo presenetili, super, ampak jaz mislim, da ne, zaradi tega, ker so vse zadeve tako narejene, da je pač že tako je v proračunu minus, pomeni bo pa še večji minus in mislim, da bo treba paziti, kaj narediti, ampak eno so želje, ampak že to, če bi tako zakonodajo sprejeli, potem naj bi veljala 10 let brez spremembe. Da se ljudje navajajo, veste kaj, in tuji investitori, on, ko vzame globus, bom rekel najbolj banalno, ko zavrti globus, a lahko sploh da prst na Slovenijo? In ko bo nekdo reče, Slovenija, au, tam je pa 22, pa 50, Romunija pa vse 10. Njemu čisto je, gre v Romunijo ali gre v Slovenijo. Veste, in to je tisto, kar je, ali pa ne vem, Bolgarijo ali pa kamorkoli, in je vse Evropska unija. Enake dokumente bo dobil za potovanje, vse bo dobil identično. In tukaj se morate, ali pa se moramo gospodarstveniki boriti, da uspemo za temi spremembami. In še eno, ki sem prej pozabil, kakšno rešitev jaz imam za udeležbo zaposlenih pri dobičku? Čisto enostavno. Če jaz plačam 25%, ki njemu izplačam, plačam 30%. Brez nekih schem, brez nekih ne vem česa. Zadeva je enostavna. Sem to mora nekdo sprejeti in reči, če jaz delavcu odstopim, bi od mene dobil 25%, če bi jaz izplačal, če sem pa delavcu izplačal, poznamte 30%, pa stvar rešena. Ne pa dohodnina, pa on, pa tis, pa komplicirano. Jaz, ko sem šel tisti zakon, brat, sem nehal. Ok. Hvala. Gospod Svaj, pa potem gospod Šimonka, pa še... Hvala. Ja, tako proti koncu se je potrebno res še enkrat vprašati, zakaj smo danes pravzaprav vsi tukaj? Zakaj pravzaprav v zadnjih mesecih na vseh dogodkih, ki gospodarska združenja organizira, imamo polne dvorane? Zato, ker si pridemo čestitati za izjemno pozitivne statistike, ali vendarle tukaj skozi mesece, leto in več ustrajanja, da se je potrebno vprašati, kako ravnati z gospodarstvom. Torej, modus operandi vladanja, odločanja je tisti, ki nas je danes pripeljal sem. In ja, statistike je mogoče predstaviti tako drugače, se strinjam, so kredibilne, se ne morem temu oporekati, ampak zdravo jedro slovenskega gospodarstva, če bi vzeli statistiko, ki izloči tisti vrh, namreč slovenska ekonomija je majhna ekonomija in majhno število izjemno uspešnih podjetij, bi rekel, zelo, ne bom rekel kvari, ampak popravi to sliko in seveda odločanje na podlagi teh statistik je morda tisto, zaradi katerega se danes
združujemo tukaj in še kje druge. Jaz pa seveda zastopam obrtno podjetniško zbornico, to so majhni obrtniki, majhni podjetniki in mizarju, natakarju, kuharju, šoferju, imamo, vsak ima dve roki. Ne? Tukaj je težko reči, dvigajte produktivnost, ker verjemite mi, vsak dober podjetnik, vsak obrtnik že zdavnaj skrbi za dobro poslovanje, poskuša dvigati kvaliteto, najbolje plačati svoje zaposlene, ne? Tako kot vsak dober podjetnik in gospodarstvenik. Ampak pogledajte, tukaj je nemogoče skoraj narediti več, že sedaj izčrpavamo svoje kadre, ki jih je premalo in seveda, kako tukaj narediti več, izboljšati dodano vrednost, ko pa vsakokrat, ko zaradi višjih stroškov, višjih plač, višje cene elektrike, ne, da se ne bomo še tukaj, bi rekel, poglabljali v te zadeve, ne, ko dvignemo ceno teh storitev, se zgodi v javnosti pogrom. Kako to vendarle narediti, da bomo tukaj lahko naredili več in bolje. No in tukaj so glavno vprašanje, če se mi ubadamo s temi, bi rekel, preprostimi vprašanji, kako poslovati, ne, se tudi mi imamo pravico vprašati, kako vsak vložen evro v zdravstveno blagajno, v pokojninsko blagavno, kako, kaj se s tem evrom zgodi. In ena izmed statistik, ne, kakšnega pol leta nazaj, mogoče malo več na Brdu, je pokazala, kaj se dogaja v tej zdravstveni blagajni. Namreč, od leta 2018 pa do danes smo eksponentno povišali prihodke v zdravstveno blagajno, hkrati pa tudi izgube. Ali tako poslujemo z našimi podjetji? Zagotovo ne. In tudi v gospodarstvu imamo pravico, da se vprašamo, kam gre ta naš denar. Ne samo, da nam nekdo kaže s prstom, dajte povečati prihodke, dajte to in to. Dajmo se tudi mi vprašati, kaj se z našim denarjem zgodi v tej družbi. In tako bomo poskrbeli za blagostanje in blaginjo in dobro vseh. Kajti gospodarstvo ne skrbi samo za svoje, ampak za vse. Hvala lepa. Gospod Čivanka. Ja, lepo pozdravljeni. Dela, dela. V imenu gospodarskega kroga, ki je konec konca tudi organizator današnjega foruma, bi želel izraziti zadovoljstvo nad udeležbo na tem dogodku in seveda to izpričuje dejstvo, da nam vam je mar za to in tudi kako pomembna je ta problematika. Obenem obžalujem, da danes ni prisoten noben pristojni resorni minister, ne glede na vso spoštovanje do prisotnih državnih sekretarjev in upam samo, da tu ni slaba popotnica za spremembe, ki jih danes več ali manj vsi tukaj vidimo in bi morale biti sprejete. Ne glede na to, da imamo lahko različno mišljenje v to, ali je davčna reforma letos potrebna ali ne, vidimo, da so mnenja bolj v tej smeri, da je bolje ne kot slabo reformo sprejemati, pa vendar se sprašujem, a ne bi mogli vsaj korak po koraku kaj narediti. Tudi sam osebno ne verjamem, da se bo kaj bistvenega spremenilo v kratkem roku na razbremenjevanju gospodarstva, pa vendar, morda smo pa že postali imuni in zadovoljni, če ne pride do dodatnih obremenitev. In to je lahko tudi nekaj, kar je lahko delni ali pa mečken prispevek današnjega foruma. Ko smo se odločili za to, da organiziramo ta forum, danes nismo imeli v mislih generalno kritizerstvo teh ali pa drugačnih vladnih ukrepov ali pa neukrepanja. Želeli smo, da je to nek pomemben korak v smeri, da pridemo do družbenega konsenza o tem, v kakšni državi želimo živeti. In če se vprašamo, kaj je za to potrebno, potem je odgovor enoznačen in bil danes tudi že nakazan od predavanja dr. Vosnerja pa naprej do prispevka vseh udeležencev okrogle mize. Namreč brez izboljšanja konkurenčnega poslovnega okolja, brez povečanja produktivnosti, kot je bilo rečeno, ne bo rasti, ne bo razvoja, ne bo blaginje. In tudi statistika, ki je prikazala, da imamo relativno dobro izhodiščno stanje v gospodarstvu,
imamo nizko zaposlenost, izvoz je dober, izboljšuje se tudi dodana vrednost v izvozu, podjetij, ki izvažajo in povečuje izvoz, pa vendar. Druga plat medalje je ta, da Slovenija bistveno počasneje raste kot neprimerljive ekonomije in države. In če ne bomo tukaj hitro ukrepali, potem bo seveda ta prepad ali pa ta zaostanek še toliko večji. Nedvoumno je, za povečanje konkurenčnosti in produktivnosti so potrebna vlaganja, so potrebne investicije v znanje, v kadre in v tehnologijo. V oboje, tako v znanje, kadre, kako tudi tehnologijo, je zelo pomembno davčno okolje in pa davčni sistem. In kolikor tega ne bomo dojeli, potem nam žal ni pomoči. Hvala lepa. Za zaključek bi povabil gospoda Lotriča, predsednika Združenja delojavcev Beltin podjetništva, da naredi zaključek in povzetek današnje okrogle mize. Ja, hvala lepa, spoštovane gospe in gospodje, kolegice in kolegi. Danes smo velikokrat slišali o dodani vrednosti, pa vendarle mi pri tej dodani vrednosti vedno znova pride na misel, ko moja žena gre k frizerju in za to odšteje, ne vem, 60-80 evrov. Kaj bi bilo, če bi ta frizerka imela 100 tisoč evrov dodane vrednosti? Cena bi se podražila, a ne? Inflacija bila narasla, tako da previdno s to dodano vrednostjo. Sicer pa zaključki današnjega, bom rekel, res izjemnega posveta gospodarskega kroga, sem strnil nekih 9 točk, ki upam in jih prosim, da jih na koncu tudi mogoče malo pokomentiramo, če bo še čas. In sicer, prvič, zdaj gospodarska in kmetijska združenja in organizacije smo tako pomemben partner oziroma deležnik v socialnem dialogu, da se odločitve, ki vplivajo na današnje delovanje, kar davčna reforma zagotovo je, brez nas ne bi se smele spreminjati. Pri reformah, ki zadevajo družbo kot celoto, morajo biti vse karte položene na mizo, pogovori iskreni in dogovori potem tudi zavezujoči. Pod drugič, davčni sistem mora biti pregleden, enostaven, razumljiv in predvidljiv tako za ljudi, kot za poslovne subjekte. Tretjič, davčna politika je sistem, ki vpliva na življenje ljudi in na poslovanje podjetij. Zato je potrebno davčne reforme sprejemati redko, premišljeno in da ureditve zdržijo daljše časovno obdobje, kar zagotavlja predvidljivo in stabilno poslovno okolje. V nasprotnem primeru se posameznike in podjetja sistemsko odvrača od večje aktivnosti. Četrtič. Cilj davčne reforme bi moral biti razbremenitev slovenskega gospodarstva in ustvarjanje pogojev za njegovo večjo konkurenčnost na svetovnih trgih. Ugodna davčna politika spodbuja tuje investicije in seveda gospodarsko rast. Petič. Hkrati mora biti davčna reforma mora nasloviti demografske izzive in se usmeriti v preprečevanje odliva izobraženih kadrov v tujino in seveda hkrati privabljanje tujih talentov k nam. Šestič. Nenehno prekomerno zviševanje davščin in prispevkov zagotovo povečuje sivo ekonomijo, s čimer se prilivi v proračun in blagajne socialnih sistemov zmanjšajo. Nestabilno davčno okolje se odrazi tudi v višjem strošku kapitala in likvidnosti, ki se odrazi tudi v pogojih financiranja gospodarstva in prebivalcev. Osmič, velike davčne obremenitve nas sicer čakajo predvsem naslednjega leta, v letu 2025, vendar pa že spremembe pri zakonu o dohodnini kljub večjim obremenitvam podjetjem prinesle nižjo neto plače za zaposlene. Saj na primer dodatna splošna olajšava ni bila dvignjena, spremembe so bile pri davčni obravnavi in pa nagrade za poslovno uspešnost. Gospodarski krog verjame,
da so bile številne spremembe zakona o dohodnini, ki je bil spremenjen lansko leto, neustavno. Na presojo ustavnega sodišča pa, kot smo slišali, še vedno čakamo. In kot zadnjič, devetič, glede na izkušnje tega leta oziroma prejšnjega leta sprejemov zakona, ki so gospodarstvu prinesli obremenitve, ljudem pa zato niso dobili nič več ali večjih plač k večjemu obremenitve, menimo, da je najbolje, da vlada nadaljnih sprememb davčne zakonodaje se sploh ne loti. Ukolikor pa bi se jih, naj si vzame zgled po Nemčiji, Hrvaški, kjer se gospodarstvo in z davčnimi reformami razbremenili gospodarstvo, razbremenili plače in s tem tudi povečali tako potrebne pogoje za pridobitev dobrih kadrov. Rad bi se zahvalil vsem našim panelistom, uvodničarju in vsem vam, ki ste se vzeli današnji dan, zato, da podprete cel gospodarski krog vseh 15 delodajalskih organizacij, da vemo, da gremo v pravo smer in da zahtevamo tisto, kar gospodarstvo potrebuje. Hvala lepa vsem skupaj.